Ok, Sašo, hvala za uvod. Glede na to, da ste Tibor in on že v sprednjem pismu tega seminarja podala utemeljitev, zakaj se ukvarja z zgodovino Sovjetske zveze, iz tega pač ne bom posebej ponavljal. Bom pa tako, kot je Sašo rekel, napravil zdaj nek, kolikor bo tole mogoče, nek panoramski pogled v zgodovino te države, zlasti njenega gospodarskega in političnega sistema, po celotno njeno dolgo razdobje, še en korak nazaj, na njeno predsko zgodovino. Zdaj za sam uvod, če se izognem utemeljitvi, zakaj ne, neko najbolj splošno opažanje, nekaj najbolj evidenčnega, recimo glede Sovjetske zveze, kakšna država je to bila. Čisto enostavno rečeno, bila je zelo ogromna, ampak res ogromna. Največja dežela na svetu, če gremo, mislim, zelo naivno, mislim geografsko, kako materialistično, pač je to dežela, glede na naravnih resursov, ni, da se reče. Ne. Področje Volge, Dona, to je kraj, mislim, tele zemlje Črnice, Črnozjoma, najbolj rodovitne zemlje na svetu, mislim, boljših pogojev za kmetovanje. Bi se težko kaj spomnil. Potem Ural, bazen premogovniški v Ukrajini, Donetski, železo na Uralu, potem Sibirija, zemeljski plin, Kavkaz, Gruzija, nafta, gozdovi, uran, diamanti, mislim, ni da ni, no. Molotov, ena od slavnih osebnosti političnih v sovjetski zgodovini, ne, podal glede te svoje države eno tako pač ironično opasko, ki je duhovita, ne, ampak resnična je. Dejal je, ne, da še dobro, da so carji v stoletjih, ne, nagrabili toliko velika ozemlja, ne, zaradi česar se je bilo potem lažje bojevati z svetovnim imperializmom, skratka z vsemi nasprotniki, ne, oziroma z državami, konkurenčnimi sistemi, ki so okoli nje obstajali, skratka. Imperializem predhodni, ne, kot predpostavka obrambe pred imperializmom, ne. Zdaj, drugo opaženje, ne, ki neko splošno je v bistvu mogoče vprašanje za diskusijo, ne, če gledamo čisto panoramsko iz ptičje perspektive na zgodovino Sovjetske zveze, ne, in kar bi veljalo za mnoge druge realsocialistične režime, pa je tole, ne, da je ta država, njen specifičen gospodarski in politični red, ne, nastal s pomočjo bistveno večje muke, ne, kot je potem recimo razpadl. Ker potrebni so bili veliko hujše borbe, da je ta sistem pač se razvil, ne, kot potem tista zadnja dejanja, zadnja leta, desetletja, ko se ta zgradba zruši. Če damo neko paralelo za Kitajsko, ne, tam zadeva še bolj zagonetno. To tam so bili potrebni silni napori, državljanska vojna, revolucija, protikolonialna, borba za obnovo, modernizacijo. In potem pri Kitajski je še so ta problem, da ne vemo, da ni čisto, ne obstaja konsens, ki je postal tisto točko, ne, kjer se je zgodil definitivni prehod iz socializma, kakršokoli je še pač bil, v kapitalizem. Tako imamo v bistvu skoraj nek neopazen, skratka moramo iti, mislim, zelo se malo se moramo pomatrati, da najdemo tiste točke, ne, kjer Kitajska naredi recimo spremembe. Ne. Ampak Sovjetska zveza je pač tudi tak primer. Ne. Zdaj, v vsakem primeru pa je Sovjetska zveza, ne, služi kot temeljni razvojni model za tiste države, poskušajo v 20. stoletju iti na pot izgradnje socializma. Ne. Ona je pač vzorni model v pozitivnem smislu, od druge polovice nekako po vojni, ne, pa vse bolj v negativnem smislu. Pa ne samo za države, ki želijo biti socialistične, ne, ampak tudi za druge države, recimo, ne, globalnega svetovnega juga, ki si želijo neko alternativno obliko modernizacije, ki ne bi temeljila tudi na neki socialni pravičnosti, ne, in ki tudi pretendirajo, da bi Sovjetska zveza, ne, bila nekako njihova zaveznica oziroma nekako pomagala na tej poti. Ne. Skratka, 20. stoletje, da potegnem črto, je popolnoma nerazumljivo brez zgodovine Sovjetske zveze. Ne. Zdaj, v tem predavanju, ne, pač literatura, ne, katera, mislim, se splača brati. Ne. Sproti jo bom navedel kakšnega avtorja, že na začetku pa bi pa povedal par, recimo, zelo pomembnih avtorjev, recimo, ne, ki jih je res dobro prebrati, v katerih vidimo osnove, pa tudi dobre priglede. Skratka, če vas zanima najbolj ekonomska razsežnost razvoja Sovjetske zveze, to je definitivno delo Aleka Noveja, An Economic History of USSR, kjer začenja že v 19. stoletju, ne, pa konča z razpadom. Mislim, zelo spodobno delo, ki tudi v teoretskem smislu povzema
najpomembnejše ugotovitve raziskav, ki so bila upravljena že prej v 60-ih in v 70-ih. Raziskav, ki so bile tudi zame pomembne pač pri proučevanju te problematike. Zlasti bi tlele rekel, da je pomemben pač Moše Levin, en ekonomski in socialni zgodovinar, pa potem, ki se ukvarjal za kolektivizacijo, pa Davis in Whitcroft, raziskovalce na Birminghamskem inštitutu, ki sta se ukvarjali z industrializacijo, pa posebej za kolektivizacijo. In od avtorjev jugoslovanskih, oziroma slovenskih, ne, bi rekel, ne, še vedno, ja, ne, če vas zanima, je frakcijski boj v Sovjetski zvezi, v katerem bo tudi beseda, ne, ne, če vas zanimajo pač razpucavanje v okviru sovjetske oziroma bolševiške partije, v prvem razdobju še vedno je vredno vzeti v roke Marijana Britoška. Ne? In ta vsa njegova dela začne še z bojem za Leninovo dediščino, če vas zanima zgodovina 19. stoletja starejša, pa kar pač tist dvuhtomnik carizem, revolucija in stalinizem. Če vas zanima pač samo stalinizem, recimo, ne? Pa je pa pač eno delo Stalinov Termidor njegovo. Ne? Pisal je pa on tudi učbenike kot gradivo za učitelje, tako da imate tudi zelo kratke kurze njegove pač, korenine stalinizma, to najdete v njih brošurah. Ampak dajte vzeti, če že to berete, vzemite recimo Stalinov Termidor, to bo to. Ne. Zdaj je vredno in nujno povedati, na kakšen način se ukvarja, tudi zagrabati so to ogromno materijo, mislim, sovjetske zveze, recimo, ker nas plošno ne moramo začeti. Ne. Jaz bi rekel, da je edino pravilen problemsko izhodišče za proučevanje zgodovine, pač agrarno vprašanje. Zdaj le, jaz potrebno bilo več predavanj, da bi pač zaobjel, kaj to je, njegova zgodovina, teoretske, politekonomske in sociološke implikacije, ki jih ta problem zaobsega. Ne? Jaz bom imel januarja na DPU še eno predavanje, ne, ki bo pod specialno namenjeno sovjetski kolektivizaciji in bom tam šel v zelo velike detalje agrarnega vprašanja. Vendar, da se tukaj ne upravičujem, kar so vražili, mi gre zelo na živce, ne, bom se eno tvegen v enem stavku povedal, zakaj se gre pri agrarnem vprašanju. Zelo nasplošno rečeno gre za vprašanje sinhronizacije kmetijstva in industrije. Pri čemer je potrebno vedeti, da to ni neko tehnično vprašanje, tehnokratsko vprašanje, ampak je v bistvu je politično vprašanje par excellence. Za dežele recimo, ne, nobena država, recimo, ki se loteva agrarnega vprašanja, namreč ni samostojna država, recimo, se ne more biti njene elite, njene vladajoči razredi, biti ravnodušne v to, kaj se v njeni okolici dogaja. Ampak ima pač neko svoje mesto v sistemu, recimo, mednarodnih odnosov, oziroma v sistemu pač, v katerem obstajajo velike neenakosti, v katerem obstajajo sile, obstajajo super sile, marksistična tradicija temu reče pač nekako tudi imperialistični svetovni kapitalistični sistem, oziroma sistem, v katerem obstaja imperializem, v katerem obstaja je dvoje oblik konflikta. Konflikti na nivoju posameznih modernih držav in konflikt med različnimi nacionalnimi državami. Ta dva nivoja konfliktov ne sta bistvena pač za razumevanje. Ne. In zdaj, če ena država, recimo kot je bila carska Rusija, ne, pač zaostaja, ne, to pomeni, ne, da pač zaostaja v ekonomskem pogledu, ne, to pomeni, da je to slabo za njene elite, ker postanejo pač s tem šibkejše, postaja država manj stabilna, ker jo prehitevajo uspešnejše njene konkurentke, kakršna je pač Združena Nemčija v 19. stoletju, Velika Britanija s svojim obširnim kolonialnim imperijem in ne nazadnje tudi Združene države Amerike. To so protislovje in problemi, ki tako deželo, kakršna je carska Rusija bila, ne, pač na njihove elite postavi vprašanje, ne, kaj bomo naredili, da bomo pač to državo napravili primerljivo z našimi konkurenti. In podobno vprašanje bo tudi v Sovjetski zvezi. Iz druge optike sicer, a vendar le. Vprašanje je tako, ne, ali bo kmetijstvo lahko, oziroma ne, glavno vprašanje ne, je pač, ne, ali bomo imeli pač moderno industrijo, ki bo lahko zalagala našo vojsko. Oziroma, zdaj, kaj pa je pogoj moderne industrije? Pomeni, da ima dovolj svobodne delovne sile, ki jo dobi jasno iz podeželja. Zdaj, kar pomeni, da mora kmetijstvo postati bolj produktivno, biti na tehnološko višjem pač nivoju, da je to mogoče, ne? Da dobi industrija dovolj poceni surovih surovin, agrarnih izdelkov. Ne? In tukaj prijemo do problema kure in jajce. Ne? Da je kmetijstvo uspešno in razvito, more biti, skratka, potrebuje določeno tehnologijo, potrebuje določene svobodne družbene odnose, mora biti trgovina dobro razvita. Ne?
Ampak tega ne more dobiti, če industrija ni dobro recimo razvita in če je politični sistem zastarel, da imamo še vedno aristokracijo in cel kup raznih skupin, ki zavirajo pač napredek. Ne? In je to pač težavan projekt. Ne? Skratka, te agrarno vprašanje se ukvarja, ne? Mislim, kako rešiti ta neresnični problem kure in jajca. Mislim, kaj je bilo prej kure in jajca pač, na ta način. Ne? In pač v Rusiji, ne? Rusija recimo 19. stoletje od sredine doživlja velike poraze, recimo Krimska vojna je takšen tipičen primer. Ne? In potem v režimu, ne, pač carističnemu, ne, do njihovem establishmentu ne pride do premikov. Ne? In imamo prve reforme, zemljiško odvezo od 1861. In takrat se začenjajo velike spremembe. Podržali. Takrat namreč podložniki niso več vezani kmetje na zemljo. To je dežela, kjer je kmetov 90% od celotne populacije. Ne? In s tem bom jaz začrtal kar prvo pač periodizacijo. S tem pomembnim dogodkom kot vidite, ne sem dal za celotno zgodovino pač Sovjetske zveze zelo širok razpon. To počnejo pač mnogi pač ekonomski zgodovine. Skratka, ta periodizacija ne, nekako povzema razvoj agrarnega vprašanja, njegovega reševanja. In jaz schematično to probam deliti na dva razdobja, med katerima, je v prvi polovici skoraj 100 let, kot vidite. Ne? 1861 do 1965. Pa potem do 91, ne? Skratka, to je recimo, kot rečeno, tukaj se začne zemljiška odveza, kasneje v 90-ih letih imate reforme grofa Viteja, take reforme, da mislim, da država začenja skrbeti za investicije, ne? In skrbi za razvoj bančnega sektorja s vrže se v projekt zgradnje transsibirske železnice in vsega tega, kar je zelo dobro za industrijo in ogromno ljudi takrat iz podeželja pride v mesto. Privabi tudi veliko tujega kapitala, ko za njega odpre notranji ruski trg. Potem kasneje, po prvi ruski revoluciji leta 5, imamo še pomembnejše reforme, to so Stolipin, reforme grofa Stolipina, ki sicer ima v revolucionarni zgodovini negativno konotacijo, zaradi njegove takega zelo autokratskega režima po zatrtju prve ruske revolucije, ne? Ampak v bistvu on uvede reforme, ne? Po katerih je bilo enostavno mogoče, da bi kmetje postali tudi individualni lastniki zemlje. Ker pozor, ne? Ko se zgodi v Rusiji zemljiška odveza, 1861 ne pomeni, ne? Da postanejo kmetje individualni lastniki. Ne? Imamo dvojno strukturo na podeželju. Po eni strani pač imate veleposestnike, ne? Ki obdržijo določen del zemlje, drugi del pa zemlje pa pride na občine, na neko kolektivno last, ki se pač oduzame pač bivšim velikim veliposestnikom, ampak za odškodnino. Ne? Skratka, vaška občina, recimo Mir, se je reče, ne, pač more skupaj pač kmetje kolektivno zbirati denar za to zemljiško odvezo, da plačujejo veliposestnikom. Ne? In potem se vsako leto zmenijo, kjera kmečka družina bo dobila kako zemljo. Skratka, ni individualnega lastništva. Po revoluciji 1905, ne, pa to postane pač nenadoma možno. Ne? In takrat prije do velikih sprememb, do velike tudi diferenciacije na ruskem podeželju, ampak takrat pride že počas prva svetovna vojna in vse ostalo od takrat naprej je zgodovina. Ne? Od takrat naprej ne imamo obdobja revolucij, dve svetovne vojne, državljanske vojne, obdobja silnih potem gospodarskih in političnih kriz sovjetske oblasti, ne, obdobja inflacij, če gremo detaljno, ne, v ekonomsko zgodovino, to je čas velikih uspehov, zmah, pa tudi katastrof, ne, ki imajo malo primerov v moderni zgodovini. Ne. In pač en od ključnih problemov, ne, tukaj predstavlja kmetstvo, ne, kako z njim. Ne.
kmetijski sektor, to je eno od ključnih. Leto 1965 je neka prelomna točka tukaj. Ne? Res da je to obdobje, ki pomeni simboličen pad Hruščova in pač poraz njegovih reform, pomeni pa v bistvu to točka stabilizacije situacije. Takrat naprej ne, se zgodi prvič v zgodovini, ne, da kmetijstvo začne dobivati državne subvencije, da neha biti v bistvu neka, neko, v bistvu primarno neko mesto, iz koder se črpa sredstva za akumulacijo, za industrijo, ne, je obdobje, ko se v bistvu preneha umetno vzdrževanje nizkih cen agrarnih proizvodov, ampak blazno zrastejo cene agrarnih proizvodov. Ko kmetje združeni v kolhoze, recimo, dobivajo bistveno višje dohodke in tako dalje. Ampak istočasno pa v mestih, recimo za mestno prebivalstvo, se ne pretirano ne zvišujejo cene pač kmetijskih proizvodov oziroma prehrambenih izdelkov in vsega tega. Takrat naprej, kaj se takrat zgodi, bomo šli v detalje, ne, Sovjetska zveza začenja masovno v tujino izvažati nafto, zemeljski plin in si pridobiva sredstvo, oziroma iz tega vira pride veliko sredstvo, da lahko začenja subvencionirati kmetijstvo. Od tiste točke kmetijstvo vse bolj postane v bistvu nek način proračunsko breme, da tako rečemo, ker če rečemo, da je to neka točka preloma, ne, da je gradno vprašanje rešeno, mislim tako, to ne pomeni, da je stanje v sovjetskem kmetijstvu takrat dobro. Ne. Se konča pa neko zelo turbulentno obdobje, polno pač konfliktov, težkih družbenih pač in razrednih bojev, pride pač do neke nove epohe. Ne. Jaz bi hotel reči, da je pač ta periodizacija nekako temelj, osnova, recimo, ko razumevati sovjetsko zgodovino. Rad bi vseeno poudaril, ne, da iz nje same, ne, to ne pomeni, da lahko iz nje abstrahiramo katerkoli problem, ki nas zanima glede sovjetske zgodovine. Če vas zanima recimo zgodovina književnosti, umetnosti, ne, bi bilo zelo vulgarno, da bi pač iz problematike agrarnega vprašanja hoteli to izpeljati. Ne morete, na primer, če vas zanima, kako je prišlo do socialističnega realizma, iz te sheme recimo za agrarnega vprašanja izpeljati. Ne gre, nima smisla, ne, ampak vendar lepa dobro, ne, da nam taka predstava, take problematike, da imamo ves čas nekje v ozadju. Ne? Ker sicer bom povedal nek primer, lahko mi socialistični realizem, ki postane kot dominantna, zapovedujoča na nek način literarna ali umetniška zvrst sredi 30-ih let v Sovjetski zvezi, to si lahko predstavljamo, pač, ja, to je neka totalitarna kaprica pač vsem mogočnikov, ki so si to zaželeli. Ne? Pač posiljevati umetnike, da delajo umetnost, kulturo, okus, estetiko, pač po njihovi meri. Ne? In lahko potencijalno odkritja, recimo iskanje novih vprašanj v zvezi z umetnostjo, zakrije taka ideološka floskula, kakršna je totalitarizem. Ne? Če imamo pa mi v ozadju neko schemo, neke kompleksnejše zgodovine Sovjetske zveze, ne? Pa nam pomaga, ne, da si pri recimo bolj manjših empiričnih raziskavah, da se ne zadovoljimo s hitrimi odgovori, recimo, da je v neki monolitni oblasti, ki pač posiljuje kreativne ljudi. Ne. Bom dal zelo pomemben primer, recimo, ne, Boris Ziherl, recimo, ki velja za horor dogmatizma in vse živo, ko kritizira socrealizem, ne, ne pade na finto totalitarizma, pri svojem proučevanju, ne, ono pazi, potem ne samo cenzura, ne, vidi nekaj več. On vidi, da je problem socrealizma prvenstveno v tem, da je narejen po miri žanra velikega ruskega romana iz 19. stoletja. Ne? Kljub temu, da je prej bila že blazno razvita eksperimentalna sovjetska kinematografija. In iz tega vidi cel niz problemov. Hočem reči, če pademo na totalitarno paradigmo in podobne poenostavitve in imamo recimo take ali podobne scheme, ne, je to neke vrste epistemološka ovira za nas. Ne pomeni pa, da bomo pač neposredno iz tega izhaja. Ne? Kajti zdaj bom jaz šel pač še pač jasno, če hočemo ne bolj konkretno gledati sovjetsko zgodovino, ne, bom šel v detajle. Ne? Uvedel bom zdaj drugo periodizacijo. Ta periodizacija, kot vidite, 1991, tukaj grdo napisamo, pač v celoti zauzema pač čisto empirično pač zgodovino Sovjetske zveze. Ne? In tudi ta je razdeljena na dva dela, skratka na leto 1929. Tudi to ločeno na dva obdobja, od oktobrske revolucije do leto
ki se je v zgodovino opisalo kot leto velikega preloma, to je leto kolektivizacije in prve petletke. In vse, pač, kar je sledilo potem. Ne? Zdaj, kaj v tem prvem obdobju, zakaj sem abstrahiral, zakaj sem naredil novo privatizacijo znova? Zato, ker pač v reševanju agrarnega vprašanja, znotraj smo znotraj tega problemskega segmenta, ne, je socialistična strategija tista, ki da glavni ton reševanju agrarnega vprašanja. Izključno socialistična strategija in subjektivna sila, bolševiška partija oziroma komunistična partija Sovjetske zveze je tista sila, ne, ki poskuša na svoj način rešiti to agrarno vprašanje. Zato je smiselna pač ta dodatna. In v tem vidimo pač dve različne obdobje. Ne. Zdaj, od tukaj, ne, dotlele je obdobje jasno revolucije, državljanske vojne in tako. Skratka, v tem obdobju, ne, zelo na grobo rečeno, ne, ko se konča državljanska vojna okrog leta 20, pa pride leto 21, ne, takrat je konec vojnega komunizma. To je v bistvu čas, ne, mislim, to je čas v bistvu, da vojni komunizem, ki nastane med državljansko vojno, ne, je v bistvu prvi primer, prvič v bistvu pride v poskuse neke komandne planske ekonomije, ki pa ne uspe. Ne. In tudi med državljansko vojno pride do velikega pritiska na kmete, da državi tako rekoč zastojn pač odstopijo svoje presežke. Ta politika ne uspe, recimo, ne, med državljansko vojno, oziroma pol pride do delovskih uporov, ko je te vojne konec, ne, in velikih kmečkih uporov na podeželju, in pol pride do silnega zasuka v sovjetski politiki, ne, v gospodarskem življenju in v ideološki konjunkturi. Pride do prehoda na med. Če bi prej, recimo, ne, je bila dominantna ideologija in tudi praksa politična, ki se je prizadevala odpraviti trg in tržne odnose, ne, pred popolne spremembe, Lenin takrat reče, ne, zdaj se moramo navaditi dobičkonosnega poslovanja. No, imaš, da padeš na rit, v bistvu, ne, če to slišiš od samega Lenina. Ne. Takrat prije do velikih debat, kako bilo mogoče s pomočjo trga, večjega vloga trga, zasebne gospodarske pobude v kmetijstvu in tudi v industriji, ne, furat situacijo, recimo, iti v socializem. Poanta je, do tega pride pač zaradi hude krize. Takrat zelo hude krize, vidijo pač vojni komunizem ne gre. Hočem reči, zakaj je to pomembno. Leta 1929 bo na svoj način v drugih okoliščinah prišlo do reprize vojnega komunizma. Zatka do ponovnega poskusa uvedbe strogega načrtnega planskega gospodarstva. In isto bo prišlo do hudega odpora. Še hujšega, z bistveno hujšimi posledicami, kot so obstajale v državljanski vojni. Ampak ne bo koraka nazaj. Takega koraka nazaj nikoli več v sovjetski zgodovini, ne. Treba takega velikega preobrata, kakršen je bil, recimo, ne, iz prehoda vojnega komunizma na neb. Skratka, iz leta 20-21. Zato, to je tudi utemeljitev tega dveh razdobij, od leta 17 do 29, ne. Skratka, kaj se bo dogajalo v tem dobi? Tudi ko prej Hruščov, mislim, spremembe v sistemu pač seveda bodo, ne? Ampak kot bom kasneje bolj natančno zadevo poskusil pojasniti, bo šlo bolj za nek birokratski, birokratsko kreativnost, poskus ustanavljanja, izumljanja vedno nekih novih institucij, ki bi poskusil šele kompenzirati za neučinkovitost, razumem, ali pa za probleme tega sovjetskega sistema, ki pa bo v političnem in gospodarskem smislu v osnovni strukturi ostal tako rekoč v bistvu nespremenjen. Seveda se bodo radikalno spremenile prakse, sistemi slučajno ne bo več od srede 50-ih dalje pač tako represiven. Ne bo več, ne? Mislim, to je jasno, recimo. Tudi življenje ljudi sovjetskih ljudstva, ne, se obrne res blazno na bolje, ne, takrat, to je treba reči. Ne? Ampak vendarle, ne, v smislu kvalitativnega velikega preskoka, pa od 1929 do 1991 pa ne bomo, mislim, to je treba reči, no. Zato, ne, zdaj bom jaz prihajal zdaj bolj na empirični del, recimo, na zelo konkretne probleme zgodovine Sovjetske zveze in zdaj uvajam na nek način, ne, tretjo serijo periodizacij, ne. Zdaj bi ponovil, uvajam različne serije. To niso alternativne periodizacije, ampak so komplementarne. Uvajam jih zato, recimo, da gremo, mislim, bolj v konkretnosti, da vidimo, v čem je bistvo, mislim, da bolj dojamemo te velike prelome, o katerih sem zaenkrat govoril še zelo abstraktno, ne. In jasno, tudi v tretji seriji periodizacij upam, da se bo videli, ne.
bi lahko mogoče en drug papir dal. Ma ne, v bistvu ne, ki pa se pa to ne bo videl, to mora biti tjera. Se bom potrudil. Zdaj, tretja periodizacija, serija periodizacije bo tudi zajemala isti časovni okvir, od oktobrske revolucije do leta 91, ne? Ampak jo bom razdelil tudi v dve obdobji, ne? Ki pa ne boste čisto časovno zamenjeni, recimo, ne? Bosta bolj opisno. Ne? Prvo obdobje bo obdobje razvoja klasičnega sistema socialističnega gospodarstva in države. Ne? Tako da. Da bi pojasnil, kako se ta klasični sistem razvije, je zelo pomembno videti krizne situacije njegove. Krizne situacije pa so s temi leti. Prva je tale, druga je 1918 do 1921, druga 1930, 1933. In potem ...1941-1942. To so te momenti, ne, ki so ključni za razumevanje klasičnega sistema. Zdaj pa v drugo... V drugo razdobje, ne, ki nekako sledi, jasno, temu obdobju drugemu lahko pa pač tudi rečemo obdobje stabilizacije, a hkrati tudi stagnacije in slednjič zatona klasičnega sistema. Tako bom kar pisal stabilizacija, moramo gledati dialektična. Stabilizacija je itak kot taka konstrukt ne obstaja, vse je v večnem gibanju in spreminjanju. Stagnacija klasičnega KS, klasični sistem. Tukaj zdaj, takrat je začel čas teči malo počasneje. Je bil malo manj turbulentno obdobje, tako da razmik, ne bom govoril več toliko o kriznih situacijah, ne, ampak o dekadah, o desetletjih. Medtem, ko je tukaj manjši razmak, kar kaže ne samo v bistvu v turbulentnem dobi, veliko se je tukaj zgodilo zelo hitro. Ne? Tukaj pa gre za obdobje 1955, pol jasno, od 1965 do 85, nekakšna sovjetska zlata doba v tem času skoraj, ne. No, potem pa jasno, ne. 1985 do recimo 1991. Zdaj tukaj sem v dvomih, ne, da končam z letom 91. Če bi šel zelo hude detalje, bi tle mogel povleči še prvi del tranzicije. Po razpadu Sovjetske zveze, 90. leta, če bo čas, bomo nekaj o tem spregovorili, recimo tranzicijski vzorec, ne, v Ruski federaciji oziroma skupnosti, ne, mislim v Rusiji, ne. Če govorim na nek način podoben, recimo slovenski zgodbi, samo da se stvari odvijajo bistveno hitreje, ne. Tako da, tle ne dopušča možnost, no, da se ne konča pre 91, čeprav 91, vendar le, ne, je v bistvu neko pomembno obdobje, pač takrat je v bistvu definitivno konec določenega razvojnega modela in nič takrat se začenja res iskati druge rešitve, ne. Zdaj, ja, ne, zdaj bom jaz tako šel, ne, pač po teh, najprej po teh kriznih momentih bom vsakem malo več povedal, recimo le na koncu pa nekakšen sklep, ne.
V vsakem razdelku bom prvo povedal ključne značilnosti ekonomskega sistema oziroma ekonomskega življenja, pa tudi političnega sistema. Ne? Zdaj, marsikaj bom izpustil, ne, ampak drugačne gre. Skratka, kot sem že prej napovedal, ne, v tem prvem obdobju, tole je obdobje državljanske vojne, do preden se uvede NEP. Zdaj, v tistih časih, mislim, kot sem rekel, ne, pač pride do, ja, no, do prvega poskusa pač planskega urejanja gospodarstva. Takrat sovjetska oblast, ne, po oktobrski revoluciji, ne, se pač konstituira pač, pač ima partijski del, pa državni del, sistem državnega organiziranja, ne reče se ministrstva, ampak ljudski komisarijat. In zdaj, institucija, ne, ki poskuša koordinirati gospodarsko življenje, ne, je pač Vseruski svet narodnega gospodarstva. To je VSNH, ki proba biti nekakšna planska instanca, kakor je to v tisti situaciji sploh mogoče. Ampak kljub temu, ne, da takrat recimo v tem vojnem komunizmu, ne, skratka v takih poskusih planiranega gospodarstva, ne, da pride do velikih idej, ne rečem utopij, ne, ker se mnogi kot Trotski in Buharin v tem času, ko vidijo prakso svoje politike in gospodarstva, v bistvu na nek način vidijo, ne, v nekaterih praksah razvitih takrat možnost za razvoj v socializem. Ne. Treba je pa reči, ne, da v bistvu v tistem času prioriteta sovjetske oblasti ni dohitet in prehitet zahodne imperialiste, ne, kot je rekel Lenin, ne gre se jim za v bistvu ustvarjanje radikalno novih odnosov z države, ampak čisto preprosto gre se pač za vojno življenje in smrt sovjetske oblasti, zato ker je to čas državljanske vojne, podprt notranje, v bistvu z zunanje intervencije, napade ZDA, Japonska, Francija in v bistvu težko se verjame, kako je ta oblast v bistvu preživela. Ne? Skratka, koncentrirala je v svojih rokah tisto industrijo, ki je bila in pač z ne preveč nižnimi metodami od kmečkega prebivalstva dobivala z nasilnimi, v bistvu z nasilnimi, prisilnimi metodami presežka njihovih agrarnih proizvodov. Zdaj, leta najhujše bilo poleti leta 19, ko pač armade bele od Denikina, enega od pomembnih teh generalov, v bistvu rasujejo rdeče armade, ne? Tako rekoč, in prodirajo proti Moskvi. Takrat se zgodi zabaven moment, ne, ko pač anarhisti Nestorja Mahnoja v Ukrajini, to je bila neka vojska pač samorganizirana, udari Denikino v bok. Pač so proti Mahnojevci niso ravno za boljševike, ne, in grejo na živce, ne, ali bi imeli svoje anarhoutopijo, ne. Ampak se borijo za pridobitve revolucije, ki jo smatrajo, da je nekaj več pač od boljševizma, ne. Pač takrat povzročijo pač paniko v vrstah Bele garde, ne, in to rdeča armada takrat pridobil v bistvu priložnost, ne, da se regrupira in pač udari nazaj. V bistvu takrat je sovjetska oblast za marsičem rešena, ne. Zdaj, takrat recimo denar v bistvu kot sam poseb nima neke posebne teže, ne. Z njim ni mogoče nič kupiti, to je v bistvu to, kar kmetje dobijo, to je nič vredni papir, ne. Takrat veljajo karte, pač skratka mezda je res mezda v tem smislu, da pač je zagotovljena komaj pač osnovna tvoja reprodukcija v tovarni. Ne. Menjava recimo, kljub temu, da boljševiki poskušajo na vsak način kontrolirati trgovino, skratka trgovanje z žitom in z osnovnimi garnimi izdelki. To bo problem, ki bo desetletni problem, kako kontrolirati distribucijo agrarnih proizvodov iz podeželja. Ne. Čeprav proba je to kontrolirati, nekako ne uspe. Mislim, težko, mislim, za težko je, ne, recimo tle ogromno kompromisov, ne, njano cvetijo utopije o popolni odpravi denarja. Buharin takrat ne je skrajno lev, mislim, na nivoju pač Trotskega. S preobraženskim napiše tisto ABC slavno, ABC do komunizma, o družbi popolnoma utemeljeni pač na planu, tako rekoč avtomatično funkcionira. Treba je pa reči, da imamo pač te zamisli opore v Leninovih delih, ki so nastali tik pred revolucijo. Mogoče ne v delu Država in revolucija, ki pač govori o času, ki je bil
onstran pač vsega, vseh najhujših ne, preprek, ki so pred subjektivnimi silami za uvedbo socializma, ampak je njegovo delo ali bodo bolševiki obdržali oblast. Ker Lenin v bistvu prvič zelo jasno proba, to je nek polemičen tekst proti nečemu, kar napelcujejo v eni malomeščanski reviji proti bolševikom in reče, kako ne bi izgledalo narodno gospodarstvo, kako ne bi izgledalo socialistično gospodarstvo. In on pokaže analogijo, ne funkcionirati bi mogli tako, kot že danes funkcionirajo banke, pošte in veliki industrijski trusti. Samo po Leninu, ne, neka oblika racionalnega organizacije, planiranja, ne, je treba razširiti nad celotno družbo. Zatka, to Lenin pač že takrat. Ne. Zdaj, državljanska vojna in ta vojni komunizem je v tem smislu prej kot poskus, ni realizacija tega, ampak je pač neko pač improviziranje, ne, skratka je poskus uvajanja pač vojaških pač, metod, ne, sam preživljenje. Ne. Pa pa pride NEP, ne, zaradi hudih kmečkih uporov in vsega tega. V NEP-u pa je gospodarska struktura taka, v bistvu obstaja nekakšen dualizem. Ne. Po eni strani proba država in preko, oziroma sovjetska vlada in politika preko tega VSNH-ja, preko tega sveta za industrijo, ne, mislim za gospodarstvo, poskuša kontrolirati samo tiste najbolj ključne industrije. To je od težka industrija in podjetja, ki se ukvarjajo s tem prisili, oziroma združi ne, v sindikate, skratko v velike konglomerate. Zdaj, manj pomembne industrije, ne, kot jih smatra recimo tekstilna industrija, po drugi strani ali pa prehrambena industrija, pa niso pod takim strogim nadzorom državnega aparata in se v veliki miri ravnajo po tržnih zakonitostih, skratka po trgu, ker takrat se, tako rečem, pod narekovajih zelo poenostavljeno se rehabilitira trg. Popolnoma legitimno je pač trgovanje kmetov za svojimi presežki. Dovoljeno v tistem času je tudi posredovanje, posredništvo z agrarnimi proizvodi. Zaželjene so zunanje investicije, joint ventures, tujih kapitalistov za sovjetsko državo, do česar pa v bistvu ne pride. Ne? Zdaj, kako funkcionirajo podjetja? Zdaj, podjetja na nek način v tistem času vodijo trojke. Ne? To je pač direktor, menadžer, ne? V mnogih primerih je to socializmu zelo nenaklonjena oseba. Ne nujno bivši lastnik, kapitalist ali od kapitalista postavljen menadžer, ki jih delovci z revolucijo pač pomečejo ven, kapitaliste pač iz podjetij. Ne. Je oseba, ki si morda ni vse le zanesljiva, ob njej recimo ne, obstaja še delovski svetnik, tovarniški komiteše, ne, pa partijska organizacija, ki pač ga kontrolirajo. Ne. Ampak pozor, ne, pač to ni samo upravljanje, ne, ampak pomeni pač zgolj nadzorovanje. Tako kot če ste gledali film od Eisensteina, generalna linija. Ne. Ki pride v nekem, ki je nek moment, kjer nek industrialec nekaj sabotira proizvodnje, ne vem česa, no. In pol pride do njega, spoštuj generalno linijo, pač delaj v interesu sovjetske države, ne. Zdaj, podeželje takrat funkcionira, mislim, zelo stihijsko, ne. Kmetje takrat po revoluciji, kot vemo, pač dobijo zemljo, ne. Ampak se v bistvu ponovno nastane komuna. V bistvu ustvari se korak nazaj, glede na Stolipinove reforme. Ne, ne gre v, mislim, toliko v parcelizacijo, individualizacijo, ampak nastavi v novi sovjetski državi je 350 tisoč agrarnih komun. Značilno za to obdobje je, ne, da ko se pač leta 21, ko se prenehajo prisilni odkupi po nenormalno nizkih cenah, ne, da kmetijska proizvodnja glede na letnik leto 13. Leto 13 je nasplošno pri ocenjevanju uspehov in neuspehov sovjetske oblasti, tak tisti indeks, ne, kakor se vedno presoje. Takrat je bila v bistvu neka zelo dobra letina in osnovi tega ponovar večina ekonomskih zgodovinarjev merijo napredke in zdrse recimo nove sovjetske politike. Ne. In kmetijstvo takrat po svoji rasti v bistvu je hitrejše, v bistvu zelo hitro že v času visokega neta, lepa že, nepa že z letom 25, pride na nivo, proizvodni nivo predvojni iz leta 13. Industrija tudi napreduje, v bistvu ne se bliža svojemu nivoju, svojemu indeksu pred prvo svetovno vojno, vendar je vedno nekaj korakov za tem. In to pač svetska oblast vodilne strukture spravlja ob živce, mislim, to treba reči. Ne? Je pa to čas, ja, no, sprejmejo se dve ustave, prva Ruska socialistična federativna republika sovjetska leta 18,
ki jo pa pol nadomesti že pač moderna prva, mislim, prva bolj fiksna ustava z letom 24, ko je ustanovljena Sovjetska zveza kot v bistvu federacija, tok in tok republik. Na koncu obdobje Sovjetske zveze je bilo 15, pa spremenjujoče število se avtonomnih pokrajin. Značilnost tega sistema do Stalinove ustave, ki bo prišlo leta 36, je ta, ne, da ima, da je prebivalstvo v urbanih središčih nadpoprečno zastopano, pač elektorski sistem, to je v bistvu tak sistem delegatov, skratka nižji nivoji volijo kot neke delegacije naprej, une pa še naprej, recimo, tako da je prebivalstvo, ki je takrat še vedno skoraj popolnoma ruralno, je v bistvu podzastopano, ne, ampak to so pa tudi že časi v bistvu neko, v bistvu Sovjeti, kljub temu, da so bili pomembni organi, pač brez njih se oktobrske revolucije ne znamo predstavljati, ne, niso več najpomembnejši v bistvu organi, ne, oblasti, tam ni pravih političnih bojev več. Tudi zato, ker pač na podeželju, recimo, kmetje ignorirajo Sovjete, oni imajo svoje vaške skupščine. Za večino kmečkega prebivalstva se pač politično življenje, oziroma ne politično življenje, skratka, odločitve, ki zadevajo njihovo življenje in tudi njihov odnos do centralnih organov, ne, do oblasti, ne, se dogajajo tam. V Sovjetu ne vidijo v bistvu mediacije. In to je pač velik problem. Zelo, zelo, mislim, zelo velik problem, ne. Zdaj, v tistem času so tudi veliki frakcijski boj zraven bolševiške partije, jaz bi rekel to, da pač Trotski je v bistvu out že leta 21, pač on je arhitekt dvojnega komunizma, ko prijed do spremembe kurza politike, se on nikoli več v bistvu ne pobere. Doživi pa Buharin popoln salto mortale takrat, ko je konec nove ekonomske politike in postane velik zagovornik počasnejšega, bolj evolutivnega razvoja socializma, ki bi upošteval pač močne momente trga. Skratka, tudi zasebne inicijative, pač na vseh področjih. Priznava, da bi ta razvoj bil bolj počasen, ampak šel pa bi, ne. In spada v bistvu na med najbolj vplivnejših pač političnih funkcionarjev, v bistvu poveže z Stalinom in z njegovo skupino, ne, proti temu, čemu se takrat reče levica. To je Trotski plus Kamenjev in Zinovjev, to sta tudi dva predstavnika, ki zagovarjata, da je treba imeti v bistvu ne tršo, da treba v bistvu, mislim, to je velika ironija v bistvu, ne. Kamenjev in Zinovjev in Trotski, da poenostavim, tako če vedno zagovarjajo, da treba ohraniti ogromno elemento vojne komunizma, skratka, da prosta gospodarska pobuda v bistvu ne, stvar, ki je socializom ne, nezdružljiva, da je treba pač imeti trši, če prijeme napram po deželju, ne, da je treba imeti bolj centralno urejeno gospodarstvo, kot ga ima, skratka, ta skrajna ta levica, ne, naredi, mislim, zagovarja to, kar Stalin napravil za res, recimo, ne, leta 29, ne. In pač danes je, in tudi iz vseh zgodovin frakcijskih bojev, popolno, mislim, je jasno se gleda, ne, kako je Stalinova skupina, ne, zna, krog, ki je bil z njim povezan, pač političnih funkcionarjev in birokracije, ne, kako je postajala vse močnejša, recimo. Ampak v tistih časih, recimo, ne, ni bilo tako samoumevno, ne, da gre za boj Stalin pa ostali, recimo, ali Stalin ali ta neka frakcija, ne. V nekem obdobju se zdi, če gledamo, in to je Britovšek zelo dobro pokazal v svojih analizah, ne, da v bistvu glavni antagonizem je na točki Buharin Zinovjev. Skratka, ali bo bolj tržni, recimo, planski sistem, da zelo poenostavam, ne, ali bo trša bolj tista bolj skrajno leva pač opcija predlagala. In večkrat Zinovjev reče, ne, da pač Buharin manipulira Stalinom, ne. Kako moreš, ne, mislim, le kaj Buharin dela s tabo, kam bo pripeljal to državo, ne. No. Napaka, no. Zelo velika napaka, pač bom spet poenostavil, no, pač pomembni sovjetski voditelji, ki so bili na zelo visokih političnih položajih, ne, pač niso vsi enako dobro razumeli, kako funkcionira aparat, ki so ga sami ustvarili. To je bil eden velikih problemov, recimo, ki je določal zmago in poraz v frakcijskih bojih. No. Ne toliko koncepti, pač sama načelnost programov pač ni bila toliko važna. Ne. Stalin je recimo so svojo kariero pač svingal. Ne. Vedno je bil, mislim, vedno je bil za kompromise, no. Vse do konca. No. Bil zagovornik pač kompromise. Njegove frakcije ni bila. Ok, zdaj pa prihajamo, ne, na to krizno obdobje pač
gremo mimo tega. Ne. Zdaj pa pridemo ne, do drugega pač kriznega obdobja, mislim, ki je zelo pač pomembno. Ne. Zdaj, tako bom rekel, ne, prihajamo na to obdobje 30-33, ne. In pač moramo, to obdobje, ne, ki pač je po temu velikemu prelomu leta 1929. In vse te tri krize znova podarjam, je pomembno razumeti, ne, da res vidimo, ne, v čem je bilo leto 1929 res tak velik prelom, ko sprejme partija, bolševiška partija, program zelo širokopotezne, preambicioznega plana hitrega tempa razvoja industrije in pač novega načina organiziranja kmetijstva, ki je v kolektivizaciji. Ne. Zdaj, te krize pojasnujejo, ne, v čem je bilo to leto, recimo, takrat se res v bistvu uveljavi res določen, specifičen tip politike, ki prej v bistvu ni prevladoval, ni bil v taki meri prisoten v Sovjetski zvezi. In pač to tip politike, ne, ki mu na levici, ne, v večnem, permanentnem ni odsotnosti boljšega koncepta, rečemo stalinizem, ne, te politike, ne. Tako, te politike so bile pač podvržene pač na preizkus zgodovine, ne. Zdaj, velika enigma stalinizma je, ne, kako jim je uspelo v bistvu, ne, preživeti v bistvu izid. Uspešno, v bistvu, ne, ne glede na zelo velike žrtve, ne, na izjemne krizne situacije, o katerih bomo zdaj na hitro govorili, ne, kako je te politike uspelo preživeti in politični garnituri, v bistvu, ne, ki je forsirala te politike, kako je pač uspelo, skratka. Ne. Zdaj, ultimativna preizkušnja, ne, tega sistema, te politike je druga svetovna vojna. To je pač jasno. O tem bomo pač tudi govorili, ne. Zdaj pa pač govorimo pač o letu 30 in 33. Kot rečeno, jaz bom imel temu prav obdobju, na to se bom specializiral v svojem predavanju. Zdaj, s tem obdobjem je bilo, če rečem, zelo na hitro odkole. Industrijski načrt, plan na razvoj hitre bazične industrije, to je bila težka industrija, ne, je bil pač po mnenju mnogih takrat, kar se pokaže upravičeno, ne, prvi petletni plan je bil pač predimenzioniran. Ni ga bilo mogoče pač uresničiti, ne. Kljub temu prva leta, petletka, recimo gospodarska industrijska rast je v bistvu je 20% na leto. Mislim, to so mislim, neverjetni dejansko skoki, dejansko v državi, dejansko uspehi, ne, so veliki, ne. Po drugi strani, usporedno poteka politika pač kolektivizacije. Zdaj, kaj pa to pomeni? Mislim, nekaj moram pač že na te točki povedati, kaj to pomeni. Preprosto pomeni, ne, da pač kmetije, ne, mislim, v glavnem, ne gre se, v bistvu, v sovjetski oblasti takrat se ne gre ustvariti neke nove odnose na podeželju. Ne gre se toliko za to, da kmetje ne bi več razmišljali, da imeli neke kapitalistične, drobne, mešetarske mentalitete, ampak šlo se je za to, da bi država, centralni organi imeli popoln nadzor nad trgom z žitom. Kot najbolj strateško agrarno surovino. V NEP-u je bil to vedno, v času NEP-a prostega, recimo, svobodne gospodarske pobude na tem področju, je bilo to zelo težavno, je bilo to vedno problem. Ne? Ker kmetje, ne, zaradi temu, čemu se v ekonomiji dosti krat reče, škarje, ne, zaradi pač neugodnih cen industrijskih proizvodov, koliko jih je sploh bilo, ne, skratka nismo imeli velikega interesa, da prodajajo svoje produkte in je bilo treba pač, mislim, težko je bilo prej do njih, skratka. Sovjetska oblast takrat je smatrala, Stalinova skupina, takrat o ne lahko govorimo, ki je takrat imela že v glavnem škarje in platno, pač je želela pač imeti totalen nadzor nad tem, da bodo mesta dobivala dovolj žita, ne, da bi lahko potem odvedli zadostno število populacije iz podeželja, ne, v mesta, recimo, ne, pač to je bil pač ključni problem, ne. In uspeh je recimo, in kako do tega prijeti, kmete prepriča, da
ne predelujejo več individualno, niti v okviru pač komun, ampak da se združijo v bistvu v neke nove oblike komune, kjer ni v bistvu nobenega individualnega dela več, recimo, ne. Temu se reče pač kolhoz. Zdaj, kaj je kolhoz, ne? Zdaj na papirju zadeva zgleda v bistvu lepo, ne. Na papirju, ne, pač v osnovi ideja, ne, pač zemlja, v celotni Sovjetski zvezi je državna zemlja, pač po definiciji. Ne more biti, že prej ni mogla biti uradno predmet blagovnih, v bistvu nobenih trgovskih transakcij, nobenega pač prekupčevanja. Kmetje, pač kolhoza so, je pač nek delovni kolektiv, ne, ki mu glede na plan se mu določi kvote, ki jih mora prodati državi. Kar je viška, recimo, ne, in dohodek iz te prodaje si pa kolektiv, prvi pač razdeli med sabo. Skratka. In tudi stroji, mašinerija, investicije, ki jih ta kolektiv sam ima, pač so njegova last. Z njimi prosto svobodno razpolaga, jih pač teoretično lahko pač tudi prodaja. Ne. Zdaj, kmetje niso bili navdušeni v povečini, ne, za nekaj tazga, ne. In pač stimulirani so bili s tem, da se bilo individualno kmetovanje zelo obdavčeno, mislim, ne, in tudi podprto z antikolaško kampanjo, ne. Ki, ne bom posebej pač govoril v njih predavanjih, pač njen problem je bil enostavno ta, ne, da ni bilo enotnega, mislim, da na celi črti, pač govorimo o partiji, ne, ki je trdila, da jo vodi pač znanost marksizma, leninizma, ne. Če je to tako, bi mogla imeti neko zelo dobro razredno teorijo tega, ne, kdo so izkoriščevalske plasti na podeželju, skratka. Skratka, vsi tisti, ki jim vsem je res, jim rekel, jim je bila navada rešiti kulaki, ne. In vse raziskave, ki so takrat obstali v času NEPA, niso dali neke jasne definicije, kdo kulak je, kdo je pač res tista izkoriščevalska, tista, v bistvu najbolj prosperitetna oblika kmetstva, ne, ki pač daje lažno iluzijo ostalim, da lahko sami uspejo na privatni način. V glavnem, prave definicije niso uspeli dati, ne, skratka, se to določilo zelo arbitrarno. Pač te ljudje, ki so bili, ne samo tisti, ki so v tistem trenutku bili bolje stoječi kmetje, ne, ampak tisti, za katere se predpostavljalo, da so nekoč bili, da so nekoč lahko najemali druge delavce, to je bila nekaj najbolj, skratka, zmožnost neke kmečke enote, da najame neko mezdno delo, recimo, ne, da najame si pomoč pri pobiranju pridelkov, ne, je bila že definicija kolaštva, ne. Zdaj, detaljne analize, ne, ki jih poznamo danes, se delajo že desetletja, kažejo, da so tudi zelo slabo stoječi kmetje lahko najemali, v bistvu, bili včasih prisiljeni najemati, recimo, delovno silo, medsosedska pomoč, kaj lahko temu rečemo, in je to v določenih situacijah lahko tudi pomenilo, da je šlo za kolake, skratka, te ljudje so pač odpeljali se. Niso bili likvidirani, ne, zapolnili so sistem, če ima bom tudi bolj natančno rekel, ne, taborišč, ne, delovnih kolonij v najbolj neprijaznih delih te države, no. In to je pač zgodba zase, ne, pač. In značilen je pa velik odpor kmetov takrat, ne. Presnetljivo, če gledamo statistike kolektivizacije, ki so jih tudi potrdili v današnjem času, ne, je bil na začetku zelo velik uspeh, ne. V prvem letu, ne, jim je uspelo kolektivizirati v neke oblike takega gospodarstva 50% kmečke populacije. Ne, mislim, to je res, to je neverjeten dosežek, ne. Mislim, le številke. Marec 1930, stopnja kolektivizacije 55%. Juni 1930, tri mesece kasneje, je samo 23%. Kmetje masovno zapuščajo kolhoze, ne, in nam sama ta statistika pove, da se je pač nekaj velikega moglo zgoditi takrat. Recimo, v milijonih življenj, prebivalstva se je življenje v bistvu način njihova funkcioniranja reprodukcije svojega življenja, skratka popolnoma druga. In potem pride neko blago popuščanje, ne, v kampanjah za kolektiviziranje, pa takrat sovjetska oblast recimo ni mobilizirala, to je treba reči, samo represivnih momentov, ampak tudi močne prepričevalske akcije. Na 10 in 10 tisoč aktivistov šlo na sovjetsko podeželje in poskušalo pač ljudi prepričati, da bo na tak način lahko bolje kmetovali, da bodo sčasoma dobili mašinerijo, da si ne bodo več rabili lomit hrbtov. Ustanovljen je bil tudi posebna oblika kmetijskih obdelovalnih zavodov, ne. Reče se jim sovhozi. To je pa v bistvu tovarna, po domače rečeno, pod milim nebom.
tam kmetje niso lastniki, recimo, v ničemer ne odločajo, tako kot tovarni, recimo, to so državna posestva. In te so bili v bistvu najbolj opremljeni, takrat čas pred leti, prvi traktori, ki Sovjetska zveza pač pošlje na podeželje, v glavnem dobijo te sovhoze. Ne. In dve tretjine traktorjev je takrat uvoženih. Na začetku, v letih število traktorjev, v letih 1929-1930 ima sovjetsko podeželje pri Gomazi 33 tisoč traktorjev. Za primerjavo, to je zdaj aktualno ratelo, v Sloveniji je 100 tisoč traktorjev. Sovjetska zveza Slovenija. Pa 20 tisoč neregistrinih, 120 tisoč. Tako da ti traktori so bili dejansko bolj za... Mislim, velikega učinka niso dali posebej zato, ne, ker je v tem času pocrkalo ogromno konjev, ki so bili takrat v bistvu osnovno produkcijsko sredstvo za vlečenje pluga. Pocrkali so zato, ker so bili pač odkupi od kolhozov previsoki in ljudje so mogli nekaj jesti. Ne. So bodi si pojedli konje ali pa jedli pač tisto žito, ki je bilo namenjeno za konje in pa konji crkljajo. Pač, to je bil problem. Ne. In skratka, da ne dolgovezem, ne, skratka, v tistih časih ne pač problem kolhozov osnovni je ta, ne, da pač dobivajo, mislim, daleko pač prevelike pač zahteve, prevelike normative odkupne, ne. Ki je bilo treba za vsako ceno, ne, pač zagotoviti, ne. In takrat pride do velike lakote potem, ne. V letu 1932-1933, ne. In istočasno prihaja, sem omenil uporne kmete, ne, se upre tudi ogromno partijskih organizacij pač na osnovnem nivoju. Ne. Zlasti tiste, ki so vezane na te traktorske strojne postaje. Ker tehnika se je takrat distribuirala, da so postavljeni posebni centri, kjer so se traktori, kombajni pa tovornjaki posojali. In so bile namenjene za več kolhozov, recimo, ker jasno te tehnike, kot ste videli, pač ni bilo veliko, ne, in tam so postale tudi partijske organizacije, centri za aktiviste, ki so jih pač pošiljali na podeželje, ne, ki so videli, kakšna je situacija, pač so videli, da so pač zahteve, ki prihajajo iz centra, glede obveznih odkupov in odaj so videli, da so niso realne, ne, in pač takrat prije do prve velike čistke, mislim, čistke, ne, že v prvih začetku 30-ih let nekaj mislim, da je, ne vem, to več kot 100 tisoč ljudi vržejo iz partije takrat, no. Jih zabrišejo, ne. Zdaj, če sem omenil sem čistko, ne, zdaj kaj je čistka, ne. Zdaj, vsi si po to izraz predstavljamo, ne, pač neko brezobzirno, fizično ali uničevanje ali pa vsaj drugačno cenzuriranje drugače mislečih, ne. Pa v resnici izvorno ni, to je v bistvu najbolj demokratičnih institucij, kar jih je imela bolševiška partija, ne. To pomeni sestanek, kjer se naredi revizija dela določene partijske organizacije, ne, kateremu so dostkrat pač povabljeni tudi ne člani, ne, da se pogovarjajo, pač kako je ta partijska organizacija delala, kako bi lahko boljše, da bi delala in se izpostavljajo napake, kritika in samo kritika. Če berete spomine unih prvih komunistov prve generacije, recimo Franceta Klopčiča ali pa spomini Karla Steinerja, oba sta bila v taboriščih delovnih kasneje, ne. Bi se znala natančno ločiti, kaj je čistka pomenila v tistih prvih obdobjih, v 20-ih pa še v 30-ih, in kaj je čistka bila, recimo, kasneje, ne. Ampak ja, no, mislim, zanimivo je, ne, da kljub tem uporom, ki postajajo tudi znotraj centralnega komiteja, ne, da pač kolektivizacija v bistvu uspe na nek način, ne. Po letu 33, recimo, se naglo večanje, v bistvu kolektivizacija v glavnem zaključila do leta 36 do 38, ko je v bistvu vključenih v kolhoze že več kot okrog 80% agrarne populacije. Ne. Takrat se tudi razvija v bistvu ta klasični sistem politični in gospodarstvi, ki temelji pač na dualizmu države in partije, kar pač vsi poznamo. Ne. Zdaj, če pogledamo najprej partijo, deluje po principih demokratičnega centralizma, kar pomeni, ne, preprosto da to, da pač najvišji organ je pač kongres, ki se sestaja izredno, to je bilo v času državljanske vojne vsako leto, kasneje na 2 leti, pa na 4 leta, ne, katere člane predlagajo pač osnovne partijske organizacije od celic in komitejev naprej, ki pol vodi višje vodstvo CK,
In potem ta CK v bistvu imenuje oziroma potrjuje politbiro, to je zanimivo. Politbiro ne, pač je nek organ, izvršni, najbolj izvršni organ, recimo partije, ne, ki ima de facto pač najmočnejšo v bistvu oblastno funkcijo. Ne. Ne poznamo ga recimo v zgodni zgodovini bolševizma, ga ni v času oktobrske revolucije, ta je samo centralni komite. Ne. Nastane pa med državljansko vojno in to zato, ker je bilo takrat večina pa član centralnega komiteja razpršena po celotni državi, kjer so pač intervenirali ob raznih zadevah, ki dobesedno vodijo boje, organizirajo pač zagotavljanje pač kmetijskih proizvodov in te zadeve in pač si omislijo pač nek stalni organ, ki bi pač v primeru odsotnosti članov CK-ja, ne, ki so na delovnih nalogah in političnih, ne, da nekdo pač čas tam, ki bo. Skratka, centralizem je v tem, ne, da kongres recimo sprejme v teoriji, ne, na normativni ravni neko politiko, ne, in med zasedanjem, ne, pač višji nivoji zastopajo vodenje te politike. Pomeni, da se morajo vsi nivoji celice in nižje organizacije temu brezpogojno pač pokoravati. Pač ne gre. Mislim drugače. Ne. Zdaj princip, ne, postaje pa še en zanimiv princip, ne, ki ima v ruščini tako lepo besedo, jedino načalje. To pomeni, če v slovenščino prevedem, pomeni odgovornost in komanda ene osebe. To pomeni, da v katerikoli ustanovi sovjetske države, ne, bodi si partijski ali birokratski, gospodarstveni, ne, pač imate nek delovni kolektiv, ki mu je zaupana določena naloga, ne, znotraj tega vsakega kolektiva obstaja ena oseba, ki pač v zadnji instanci nosi odgovornost. Tako da običajna neumnost, ko se govori, da komunizem zaradi odsotnosti zasebne lastnine in pobude recimo ne pozna odgovornosti, pač je neumnost. Mislim, generacija tistega časa bi se bridko nasmejala. Ne. Pač dejansko, mislim, da ljudje, mislim, napredovanje karierno je bilo dejansko v tem času prvih pet let neodvisno od rezultatov. Uspehi, neuspehi, mnogokrat so te ljudje dobili nemogoče naloge, ne, direktori, ne vem, podjetji, takih drugačnih delovišč, ne. Pač njihova karijera neko spolni odvisno od tem, če njihova organizacija, da jim nekaj ne uspe, pač so oni odgovorni, recimo, ne morajo pomagati. V bistvu pomeni to načelo, ne, da se mora nižja instanca, nižja oseba, recimo, ne, brezpogojno pokorava temu, kar višji nivo pove. V bistvu tem je nič bolševiškega, marksističnega, da se razumemo, ampak tak koncept izhaja konkretno iz teorije, iz zamisli Henrija Fajona. To je enega od gurujev modernega menedžmenta v Franciji, bil je nek inženir premogovništva in je vsem v bistvu, da ne bom govoril preveč, ne gre za neko sofisticirano filozofijo, gre preprosto za prevzemanje principov vojaške organizacije na civilno upravljanje pač civilnih ustanov in tudi gospodarskih delovnih organizacij. Podobno kot Taylor, pač nekako na tem nivoju teoretsko. Ne? Pač Lenin recimo ne je zelo visoko cenil Taylorja in inovativnost, skratka pri racionaliziranju pač delovnih operacij recimo. Ne. In ta koncept edino načalje, ne vem, ko se po francosko to reče, dobesedno pač izhaja iz tam in je pač prevzet. Ne. Zdaj, kaj je značilno za življenje tistega časa, v času prve petletke? Življenje je težko, standard je v bistvu nizek. V Moskvi večina ljudi, mislim, večina gospodinstv v najboljšem primeru živi v eni sobi. Več kot 60% ljudi živi bodi si v eni sobi, ne, ali pa recimo, si so dve družine delita recimo eno sobo. Ne. Takrat prvi petletki se zgodi isto kot v vojnem komunizmu, da zgodi se velikanska inflacija. V bistvu plače recimo nominalna bankovcu vrednost z njim ni mogoče za res sami posebke dosti kupiti. Recimo, ker so cene na v bistvu prostem trgu, ki še vedno iz podeželja se ga ne da zatreti, ne, obstaja recimo vse so astronomske, se jih ne da ujeti. Ne. Poleg tega sovjetska država, aparat, razvija sistem večjih različnih trgovin in v bistvu načinov zagotavljanja z osnovnimi dobrinami. Pač ena stvar je, glede na norm, pač glede na to, pač, glede na karte, ne, glede na to, kaj delaš, dobiš več hrane, ki ima več vrednosti v kalorijah, kalorične, če si delavc v težki industriji ali pa si v administraciji. Potem pa obstaja še recimo trgovine, v katerih pa lahko kupaš samo, če si za to zaslužen, če si se predelal, postal bolj prizadevan. To je tista nagrada, da dobiš dostop do konzuma. Ne. Obstaja pa še tretji tip trgovin, ne, kjer je pa mogoče nakupovati samo za tujo valuto in za zlato, za drage, mislim tako, kam, za recimo drage, za plemenite kovine. Ne.
Če beremo spomine Karla Steinerja, ki pride iz avstrijskega komunista, to se splača, mnogi spomini te so zelo dobri. Ne? To je ena od velikih stvari, ki ga vrže na rit. Ko vidi pač v Moskvi, pač te trgovine, ki so polne, ne za zlato, pa za tujo valuto, ne ostale trgovine pa več ali manj prazne. Ne? A ja, pa še pri političnem sistemu. To sem malo zašel zdaj, no, organizirani pak je. Govorili smo o demokratičnem centralizmu, pa o edino načalju. Ne. Pač, najpomembnejši organ je pač politbiro, ne, ki uresničuje pač politiko kongresa, ki ga zastopa CK. Pomembne so pa administrativna telesa, ki obstajajo v okviru pač CK-ja. Najpomembnejše telo je sekretarijat. In organizacijski Org biro, ja, tako je. Organizacijski biro, to so dve institucije, ki so v bistvu dosti predvajata, ne, ampak njihova skrb je v bistvu, da nadzorujeta pač kadre, recimo partijske kadre, njihove zadolžitve na različnih nivojih sovjetske, partijske in državne birokracije. Obstaja še centralna kontrolna komisija, ki gleda, ki v bistvu nadzoruje, kako se v bistvu idejna doktrina recimo uresničuje, skratka, v bistvu je vsak disciplinski partijski organ, ki obstaja. Zdaj, glavna značilnost tega sovjetskega sistema je, ne, da ne dolgovezam preveč, ne, podvajanje funkcij. Recimo, sovjetska, recimo partija, partijska organizacija je podvojitev civilne oblasti. Zatka, člani politbiroja kot nekakega velikega izvršnega organa, zelo močnega, se ukvarjajo z istimi vprašanji, kot se ukvarja svet ljudskih komisarjev. Čeprav gre mnogokrat za iste osebe, recimo nekdo, ki sedi v politbiroju, je lahko še ljudski komisar. Ali pa neko drugo pomembno zadolžitev. Ne? Zatka, dve različne instanci, recimo državna in partijska, zatka, ministrstva na eni strani in na drugi strani partijska, obravnavajo ena in ista vprašanja. Zatka, postaja v bistvu neverjetna podvojitev, kar je v bistvu ironično na nek način. Sovjetski planski sistem veliko krat svoja premoč argumentira tudi s tem, da je racionalnejši od kapitalizma. To je pa v bistvu iz izgube človeških ur in energije in birokracije v bistvu totalno potratno. V bistvu, ne, mislim, v bistvu zelo kompliciran sistem je, ker je treba v vsakem trenutku v bistvu ugotoviti, se ukvarjati s tem, kaj je pristojnost nekoga, recimo. No, mislim, sistem v bistvu deluje, ki deluje po principu raznih pisaran, uradov, administracij, ki si med sabo pošiljajo informacije, se izmenjujejo informacije, pa ene obdelujejo informacije, med tem pa šibajo pač odločitve gor pa dol, prihaja do velikih zmed. Ta sistem v bistvu slučajno ne funkcionira tako, kot bi mogel. In tudi sem bo do potem posegle pač velike reforme. Ne? Skratka, in splošno, ne, če govorimo o tej komandni ekonomiji, ne, kako funkcionira pač, to sem hotel reči, kako funkcionira pač vodenje industrije. Zelo pomembna funkcija, ki pa nastane, recimo pomembna administracija, ki nastane v začetku 20-ih let, se ji reče Gosplan. To je državni komite za planiranje, ki v začetku, v času NEP-a, še nima nekih velikih pristojnosti, je nekaj tazga, kot je UMAR, recimo v Sloveniji. Kasneje pa dobi zelo močno, v bistvu, koordinacijsko v bistvu funkcijo, v bistvu, tako rekoč v bistvu izvršilno. Ker drugače kot v času NEP-a, se v času prvih pet let gospodarstvo organizira tako, ne, da ministrstva, ljudski komisarijati, nekaj časa pa jih prejmujejo ministrstva, vodijo različne gospodarske panoge. Recimo, ministrstvo za težko industrijo pod sabo poveljuje dobesedno vsem podjetjem v državi, ki se ukvarjajo z težko industrijo. Od najmanjše proizvodne enote do najvišje v bistvu gor, ki je v ministrstvu. Ne? In potem obstajajo ob boku tega razma administrativna telesa, ki probajo obdelovati informacije. In Gosplan je tudi ta, ki usklajuje recimo delovna področja iz menjave med različnimi industrijami. Ne? Sistem deluje pač tako, mislim, velik problem v tem času je, ne, kako obdela tako količino informacij. Ker da pri, mislim, nekateri si predstavljajo, plansko gospodarstvo funkcionira res dobesedno s puško v hrbet, ne? Pa da niže enote morajo obogati, pa ni res. Više instance ne morajo dati nobene uporabne odločitve, smernice, če ne vejo, kaj se na terenu zares dogaja. In pač
management na terenu, recimo, ima dosta tendenco, to teorije pač in analize tega sistema pokažejo, ne, da ne pokaže seveda, v kakšnem stanju je njegova tovarna. Recimo, nikoli ne nočejo pretiravati, da so njihove proizvodne zmogljivosti večje, kot so v resnici. Ne. Raje manjše, ker na tak način upajo, da bodo dobili po planu, da jim bodo deljeno več surovin, da jim bodo deljeno pač več delovne sile. Med temi podjetji in med ministrstvi obstajajo velika rivalstva. Ker ta plan že po definiciji ni optimalen. Obstaja neka iluzija, da bomo imeli plan, s katerim bomo uresničili vse probleme, želje in potrebe, ki obstajajo v tej družbi. Ne. V tem planu vedno obstajajo zelo jasne prioritete. Kar pomeni, da če bi se med izvajanjem plana pokazalo, ne, da primankuje neke strateške surovine, da bodo dobile tiste panoge, ki izdelujejo prioritetne izdelke. In zdaj, ker vemo, ne, da pač je management po podjetjih nagrajen glede na uspešnost, glede na to, ali da plan doseže ali ga preseže, obstaja veliko tekmovanje za strateške pač dobrine. In v tem pač, sovjetskemu managementu, če mu česa ne moramo očitati tega, da, pač, da ni bil podjeten, mislim. No. Da se ni znal, podjetniško pač obnašati, da ni bil inovativen, kreativen. Mislim, tisti, ki govorijo o sovjetskem sistemu, da je res tako tolk, da ne omogoča, da ni dal možnosti človeškega ljudem dokazovanja in biti kreativen, pač tisti enostavno ni rekel, da sistem v praksi deloval. Oziroma ima pred sabo sliko sistema, kot ni nikoli v resnici obstajal. Mislim, da je že konec s tem časom, no, ko nekamo gleda tako na plansko gospodarstvo. No, iz tega jasno izidejo vse mogoče anomalije in problemi, nekaj bom pa pač na hitrco pač obdelal v temole nadaljevanju stabilizacije in stagnacije tega sistema. Ne. Pa pride druga svetovna vojna. Ne. Ja, ne. Druga svetovna, v tem času, na prvi večer druge svetovne vojne, je 33% vse sovjetske populacije v mestih. Ne. Prej, leta 26 jih je bilo samo 8, tako da napredek v tem področju vse kako rijene. Že pred drugo svetovno vojno, ne, se uvede recimo že tako rekoč zelo huda drakonska zakonodaja glede absentizma. Ne. Skratka, še poveča se discipliniranje delavcev, skratka, dobiš zaporno kazen, če zamudiš v službo 15 minut. Vedejo se odločne oblike varčevanja. In grede, da ne bom pozabil omeniti, mogoče vas bo presnetilo, v Sovjetski zvezi so obstajale šolnine. Veste to? Uvedli so jih leta 40 in ukinili so jih leta 56 za visokošolske zavode in celo za nekatere srednješolske programe, tiste elitne, ki so predpostavljali prihod na univerze. Ne. Zdaj, argument za to, da so s tem privarčevali, ne, je po moje slab. Ne. Ker niso, realno, pač ne vem, koliko velik tankov bi lahko prišlo, koliko velik tankov bi lahko na tak način ali pa traktorjev naredili, ne. Bolj šlo za to, da bili represalijo vredno proti družinam tistih, ne, ki so pač bili represirani v veliki čistki konec 30-ih let. Ker če si bil družinski član, je bil represiran v čistki, ne, je to dosti pomenilo, ne, je to pomenilo izpad dohodka za družino, ne. Pač si njegovi otroci, pač si pač študija niso mogli pač privoščiti, no. To je v bistvu najbolj racionalna razlaga, ne. Skratka, drugi svetovni vojni, recimo, ne, mislim, druga svetovna vojna, ki je poskus tega sistema, ne, imamo nevredno situacijo. Rdeča armada takrat doživi v prvem in drugem letu take poraze, ki jih težko najdemo paralele v zgodovini. No. Mislim, kar po bistvu kaže, ko je ta sistem in ta družba, ko je bila kohezivna. Caristični sistem v prvi svetovni vojni za primeranje slučajno ni doživel takih porazov, pa se je zrušil. Ta pa, mislim, to, kar se je dobilo rdeče armade, ne vem, poleti 41, pa poleti in jeseni 42, na 100.000 milijone mrtvih ujetih, ne. Je država vendarle zbrala, recimo, ne, dovolj moči, ne, in pač vsekala nazaj v te vojni, celo zmagala, ne. Del z določeno pomočjo zahodnih zaveznikov, seveda, ne, ampak vendarle pač, to je po mojem bila tudi velika dediščina, ne, za kasnejše generacije, ne, mislim pač političnih odločevalcev na tem prostoru, da je ta sistem v osnovi zdrav. Ne. Ker če zdržal pač invazijo nacistične Nemčije, ne, za katerim je stalo celotno evropsko gospodarstvo, minus Velika Britanija, ne, je to že samo po sebi na nek način dajalo videz, ne, neke velike superiornosti pač planskega
gospodarstva zelo centraliziranega. Če berete spomine maršala Žukova, to se splača brati, če imate dober okus. Mislim, pozabil sem grozljiv prevod in slovenščino, tako kot da bi celo knjigo dal v Google, da je prodajalnik. Ampak vendarle pač vedno je ta poudarek, ne, zmagali smo v tej vojni, zdržali smo, ko smo imeli najnaprednejši centralno-planski gospodarski sistem na svetu. Ironija je, ne, da mu večkrat v zadnji knjigi, ki je bila prevedena pro Sofije, ne, to je pomen druge svetovne vojne, da je Ernesta Mandla, da pač temu pritrjuje tudi trockistični avtor, mislim, Mandel. Tako da ta sistem je bil v bistvu, ne, in to je v bistvu, to, v bistvu neka zelo zanimiva zadeva. Ne. Kako je mogoče, ne, po čistkah, ko je v bistvu partija počistila samo sebe, ne, počistila vojaški aparat, na tisoče oficirjev bilo likvidiranih, oslabljen je bil represivni aparat, ne, da pač aparat, ki bi odgovoren za operativno izvajanje velike represije, pokončal še samega sebe, ne, in vendar le država imela še dovolj kohezije, recimo, za to veliko preizkušnjo 41-42. Zato je tudi zanimivo, recimo, proučevati zgodovino Sovjetske zveze, ker od nas terja nekih novih konceptov, recimo, ne, s tradicionalnimi sociološkimi koncepti vsega tega je to zelo težko pač pojasniti. Tako da, no. Tako, saldo žrtv v drugi svetovni vojni 27 milijonov podatek. Ampak to je bruto demografska izguba. To niso ljudje, ki bi pač padli v bitko ali umrli v nemških taboriščih, ne, to je izguba, to kot demografi računajo, ne, koliko je manj rojstev zaradi pač izredne situacije, kot je vojna, recimo. Ne. Zatka, celotna saldo pač je 27 milijonov. Ne. Zdaj, vojni proračun je pa takrat bil, mislim, očka, leta 42 je 55% BDP-a šlo za obrambo. To je pač absolutni rekord. Nekje v nobeni državi vojskojoči na svetu tak delež pač BDP-a ni šel za obrambo. Država je takrat dejansko postala vojno šutovišče. Zdaj, ki se nam čas že precej izteka, ne, grem jaz potem že na drugo obdobje, recimo, ne, na stabilizacijo in stagnacijo tega sistema in na njegov pač zatom. Tle, kot vidite, so obdobje. Prvo obdobje v političnem smislu zaznamuje destalinizacija. Ta destalinizacija seveda prelomi za najočitnejšimi, najbolj absurdnimi praksami stalinizma. Ne. Tudi z represivnimi. Ne. Do tega ne pride, v bistvu ne smemo iskati tega v nekem humanističnem prosvetljenju skupine okoli Hruščova, ne. Ampak dejansko, ne, so že v poznem Stalinovem življenju, ne, pač pomembni funkcionari tega režima, tudi celo tako zelo glasni, kot je bil Lavrenti Pavlovič Berija, to je bil ljudski komisar, minister za notranje zadeve, ne, to je oseba, ki so jo kasneje iz sovjetskega spomina in zgodovine izbrisali, ne, pač imela dobre argumente, pač navijala za to, da bi naredili veliko reformo kazenskega sodka, sistema koncentracijskih taborišč, da bi postopoma, ne vem, z teh ljudi naredili prave mezdne delavce, ne, da bi pač ljudi začeli stimulirati tudi finančno, skratka, vidijo, da ta sistem represije, da je destruktiven. Da v bistvu, na neki opisni ravni so gotovo opazili, da v bistvu imajo ljudje zaradi tega težave z inicijativami, pomeni uničeva nekreativno destrukcijo kadrov, ki jih ima prej tako težko v bistvu skozi šolske in univerzitetne aparate proizvesti. Ne. Pa tudi ekonomsko, pač, da ni učinkovito. Pazijo od tem času, pa tudi vidijo, ne, težave kmetijstva, da kljub velikim investicijam, ne, da pač kmetijstvo ne daje odsep takih rezultatov, kot so si pač oni zaželeli. Ne. Pač prve rešitve vidijo v decentralizaciji. Ne. To Hruščov naredi tako, da pač centralno plansko komisijo decentralizira in naredi in spodbudi, da prije do tega do nekih lokalnih izpostav, ampak pravih rezultatov ni, no, pač prije do kaosa velikega. V bistvu na koncu se ne ve več, kdo kontrolira koga. Hruščov pa poskuša tudi v bistvu nek način, zdi se, da je poskušal pač demokratizirati ta sistem, ne. Ga, oziroma debirokratizirati, ne. In to je bila pač, na tipičen, mislim, to je tipičen način, kako se poskuša uvajati reforme, ne, ki je drugačen iz prehoda NEP-a naprej. To je v bistvu institucija ljudske kontrole, ki so uvedli leta 62. Z nje so naredili v bistvu kot agencijo, ki je bila v bistvu administracija, ki je bila na nivoju sekretarijata centralnega komiteja. Pomenila je pa veliko mreži aktivistov, na koncu jih je bilo, ne vem, več kot 4 milijone, ne, v celi državi, ki niso bili nujno partijski člani, ampak so imeli pravico hoditi po podjetjih, ne,
po kolhozih, po sovhozih, ne, in takoj so imeli pravico dostopa do poslovnih knjig. Niso imeli pravice nadzorovati dela partije, partijskih organizacij, pa tega, ampak kadarkoli so lahko pač uleteli na neko delovno mesto in pač, ne vem, preverjali delo, ali birokrati res delajo, kar bi mogli delati, ne. Ampak ta zadeva izveni, iz tega pač ne pride. Zato, kaj gre v bistvu za poskuse, ne, obkoljeva, na nek način, no, to je način, kako se vodijo frakcijski boji v Sovjetski zvezi, ne, skratka, tvoje frakcijske, tvoje nasprotnike, ne, znotraj neke administracije poskušaš obkoljiti, da ustanoviš neko novo institucijo, ne, ki bo močnejša od nje, ali pa bo povezala druge institucije, ustanove proti tebi na tak način, ne. In ljudska kontrola, ne, ki je bila administracija kot organ CK-ja, ne, bila velik indic, da je Hruščov ustanovil za to, da bi s tem probal destabilizirati svoje velike nasprotnike, ki jih je imel znotraj pač partijskega vodstva. Ampak mu niso posrečili, ampak so ga odpihnili. Potem pa pride v dobi 65 do 85, to je v bistvu nekako glede družbenega standarda definitivno najboljše pač obdobje življenja Sovjetske zveze. Ne. Takrat pač sovjetski ljudje pridejo na do potrošnje. Mislim, takrat je pa, mislim, izobraževanje, tako rekoč, kdorkoli, vsi se izobražujejo na tak način. Univerzitetni programi obstajajo celo na univerza. So popolnoma brezplačni, zavidljiv standard glede zdravstva, tudi potrošne dobrine, avtomobili, štedilniki, poveča se kvadratura stanovanj, to je bilo najboljše pač obdobje. Ne. Ampak prije pa do problem, pride pa do, ker se da recimo se kolhozom bistveno daje vedi, se odkupuje proizvod, mislim, kmetijske proizvode po višjih odkupnih cenah, pa ne zniža, pa ne zviša radikalno potrošnega blaga v mestih, ne, se pa s pomočjo sredstev od nafte pa od drugih energentov pač nakupuje žito v tujini. Leta 73, 23 milijonov. Ne. In leta 85 ne bodo uvažali že 40 milijonov ton. Ne. Tako da zdaj, za primer vam povem, ne, v krizo, v kriznem letu 33, tako da v Sovjetski zvezi lakota, ne, tudi v katerih je umrlo na milijone ljudi, ne, je bil po nekaterih ocen, znači leta 32, ne, bila predelava žita, ne, okoli 50 milijonov ton. Recimo, sredi 80-ih so pa skor tak, ko količina v bistvu, ne, žita bili prisiljeni izvoz. Tako nek način po svoji govori, ne, da je gospodarstvo, da je industrija, ne, lahko ustvarjala recimo vsaj s predelavo nafte in plina, take izdelke, da je potem to kreditiralo kmetijstvo in to je nesporan napredek, ne, po drugi strani pa kaže na nek velik problem, ker Sovjetska zveza v bistvu ne moramo gledati kot na tečeristično Britanijo, kjer je jasno, da se pač premog ne splača kopati v tam, ne, pa se ga rajš kupuje iz Indonezije. Ne. To je država, ki je bila pač kot samozadostna, kot avtarkična mišljena. Ne. In pač njeni kmetijski potencijali, ne vem, so bili res velikanski, mislim, ni bilo potrebe po uvozu žita. To je tako, kot da bi Saudska Arabija bila odvisna od uvoza nafte. Na nek način se bi tako rekel. Ne. V tistih časih, recimo, mislim, seveda, ne, v teh državah v Sovjetski zvezi obstaja problem, ne, pomankanje na nek način, ne, istočasno kljub dvigu standarda, ne, je očitno določenih proizvodov ni vselej na policah ali je pa v premehnih količinah. Ne. In pomemben teoretik recimo tega fenomena je pač Janoš Kornaj, ko izvede koncept pač ekonomije pomankanja, ki jo poveže z pač s tem, da pač planski sistem, ne, v bolj sofisticiranih, tako sofisticirani družbi, kakošna Sovjetska zveza je že v 60-ih in 70-ih, ko se zelo dvigne materialni, kulturni in siceršnji standard delovnih ljudi, ne, da enostavno ne more v bistvu, ne, zagotavljati, mislim, ne, oziroma, ni sposoben zagotavljati take distribucije dobrin, ki bi bila na nivoju razvoja tiste družbe, pač tistega časa. Ne. Tudi tlele njemo več časa, da grem v neko veliko polemiko za Kornaj in tlele, da zelo razlagam njegove teorije, ampak kar je pri njemu zanimivo, je to, da on glavne krivde kot krivcev za zastoj in stagnacijo in težav sovjetskega sistema, ki je tudi v prikriti inflaciji, ki se kaže v prisilnem varčevanju, pomeni, da če ti ne moreš pač porabiti sredstva za potrošnjo, jih da daš na varčevanje račun, si prisiljen kupovati določene obveznice državne, ne, skratka, zadržuješ nakupe. Ne. Da glavni problem, ne,
na mikroenotah gospodarstva, na podjetjih, ne, skratka, impulzu večnega pač širjenja, ne, predimenzioniranja pač produkcije. Ne, pač center v bistvu ni zmožen tega na ustrezen način regulirati. Ne, oziroma, Kornaj govori, da je problem pomankanja preprosto tako. Ne. V bistvu treba opozoriti, Kornaj je eklektik. Ne. On izhaja teoretsko tako iz Friedmana kot iz Marksa, tako on sam pravi, da to je neka vražja kombinacija. Zaradi tega pač, ko razlaga ekonomija pomankanja, dobesedno nas postavi pred sovjetsko trgovino žensko s cekarjem, ne, ki hoče kupiti kilo mesa. Pač recimo, kire variante, kire racionalne, kire možnosti ta ženska ima, če tega mesa tam ni, ne. Kjere so njene racionalne, njene možnosti. Lahko gre domov, pa reče, bom kupila drugič. Lahko gre v drugo trgovino, čaka to kur, pogotovi, da ni, ne. Lahko gre na prosti trg, mimo gre prosti trg v Sovjetski zvezi kmetijskih proizvodov, takrat popolnoma normalna lava. Kmetje imajo takrat svoje ohišnice kolhozni, ne. To so si v bistvu izborili v težkih bojih sredi kolektivizacije, da so lahko, ampak jih morajo individualno prodajati, ne morajo biti posrednika, ne. Lahko kmetje v cekarjih ali pa, ne vem, odnesejo v mesto in pač tam na tržnicah prodajajo. In cena takih proizvodov je višja. Ampak zelo pomembna, ker se večina sadja, zelenjave, velik del mesa pač se je prodajala na tak način. Je bila dostopna na tak način. Glavno ta nakupovalka ima možnost, da gre pol v trgovino, mislim, da gre na prosti trg, ne. In to ni mišljeno kot korupcija ali pa črna borza ali karkoli. To je polnoma legitimni del gospodarskega življenja pač Sovjetske zveze, ki se ga niti ne sramujejo posebej. Ne. Lahko pa recimo se zgodi nekaj drugega, da kupi neke druge proizvode, ne, v upanju, da bi jih pa lahko zamenjala z nekom, recimo. Ali pa recimo misli si, jih, v bodoče bo pa mogoče zmanjkalo, ne vem, no, repe. Ali ne, mogoče slaba primerjava, repa se pokvari. No. Kaj drugega, recimo, ne. Tako da kljub temu, ne, da pač potencialno, ne, so določene serije blaga mogoče popolnoma zadostni izologi za nakup, ne, jih ljudje pograbijo zaradi tega, ne, ker ni drugih, recimo, ki hočejo, skratka, ne. In mnogi ekonomisti, kot mladi Gunter Frank, pa tudi Zon Rettl, če berete ekonomijo nemškega fašizma, ne, gotavljajo, na podoben način funkcionirajo tudi gospodarstva kapitalistična, ki so v vojnah, recimo, ne. Če ni to zelo red razlaga, ko so iz Nemčije, v Nemčiji se je zmanjšala na dosegljivost masla, pa mesa. To pomeni, da se poveča želja po, ne vem, po drugih, recimo, dobinah in potem tistih začinja zmanjkovati. Recimo zmanjka jajc, recimo, po drugih živil, ki imajo vse maščobe. Ne. To povzroča stalno neravnovesje in pač in velike probleme. Ne. Zdaj, nače lepo pridemo, to je v glavnem obdobje 65-85, to so obdobja, ki jih vodi sekretar, prvi sekretar Brežnjev. Kasneje sem rekel, to je obdobje stagnacije, potem je pa obdobje pač Gorbačova in konca. Ne. Jaz na nekih velikih hipotez, moram reči nekih revolucionarnih odkritij, zakaj propadla Sovjetska zveza, v bistvu pač nimam tukaj. Ne. Gorbačov je poskusil, ne, uvesti pač neke tržne reforme. Ne. On je poskusil, njegova skupina je poskušala, da bi pač nekako razmontirali kolektivne kolhoze na podoben način kot so na Kitajskem demontirali komune, kjer so lahko družine vzeli v zakup skupno oziroma komunalno zemlje, pa ga pol imele individualno ni motiv skratka. Proizvodnje, ne, da bi na tak način izboljšal recimo delovanje sovjetske kmetijstva. Ampak to se ne posreči, ko on poskuša to v drugi polovici 80-ih narediti. Naleti na velikanski odpor iz strani menedžmenta teh kolektivnih farm, ki ga pač na papirju, v bistvu kolektivne farme znova rečem, so na papirju v bistvu najdemokratičnejše institucije sovjetske države, ker pač direktorjem poslovodstva volji delovni kolektiv. Recimo v tovarnah ne. Tovarnah delovni kolektiv nikoli ne prijel od tega, da bi lahko volil direktorja. Tam pa vsaj na papirju, recimo, ne, podvrži neposrednim volitvam pač osnovnega tega delovnega kolektiva. Pa to ne uspe, ne. In tudi na splošno, recimo, reforme, recimo, da bi nekako probali sposobiti privatni sektor, Gorbačov pač v tem takrat svojem času primeril, v tem vidi alfa in omega rešitev, ne. Vsemu ne posreče, recimo, pač problem je dejansko pač partijski aparat, v času struktura, recimo, dejansko nasprotuje vsem tem spremembam. Ne.
Tako da v bistvu jaz bi relativiziral ugotovitve, ne, jih mnogi prehitro rečejo, da je Sovjetska zveza takoj prišla v kapitalizem, ko je pač partijska vrhuška ugotovila, da se ima akumulacija na čisto kapitalistični način in prisvajanje presežne vrednosti bolj splača. Ne. V resnici so se strukture blazno upirale vsakršnemu v bistvu uvajanju pač tržnih odnosov. Mislim, odpor je bil pač, mislim, velikanski, ne. Mislim, kljub temu pa prije do restauracije kapitalizma, ampak pač to je dobro vedeti, ne. Zdaj, kako se operativno zgodi pač razpad Sovjetske zveze? Pač velik delež, mislim, tle dejavnikov je ogromno, ne, ampak pomemben je ta, ne, pač ta skupina Gorbačova, ne, njegovih privržnicov, ki jih ima v vojski, tudi na raznih nivojih pomembnih odločevalskih svetske države, ne, da Gorbačov sforsira demontaža, v bistvu imobilizacijo partijskega sekretarijata. Da nima več skupnih sestankov, ne, ampak da se ga razdeli na mnogo operativnih skupin, ki ima različne delokroge. Ne. Kaj se s tem zgodi? Skratka, s tem naredi to, da prekine komunikacijsko vez med informacijami, ki jih pošilja osnovne partijske organizacije na terenu, bodi si celice, rajonski in krajevni partijski odbori, ne, in pač odločevalske strukture, centralni komite in politbiro. Istočasno pač razpišejo nove volitve za vrhovni sovjet, ne, kjer pač pride, v bistvu, kjer pride do določenih sprememb, ne, kjer pridejo so izvoljeni poslanci, ki so naklonjeni v drugih republikah separatizmu in vsemu temu, ki pač partija tako dobesedno več ne nadzoruje pač volilnih procesov pač in vsega tega. V tem je v bistvu en pomemben moment, v bistvu, ne, da se suje, v bistvu, ampak še zdaleč ni edini, mislim, ni glavni, mislim. To je tak pomemben moment, kako se pač to zgodi. Ne. Zdaj, iz moje strani bi bilo to v glavnem to, ne. Ja, pač začel si v bistvu z agrarnim vprašanjem, ne, in pač ustavljeni kot ključen, prav kot ključno vprašanje v bistvu samega razvojnega modela Sovjetske zveze tudi o tem, kako v bistvu modernizirati, industrializirati v bistvu podeželje, ne, in seveda pač se podaril tudi bolj, da se sreča tam v bistvu z nekim dejanskim odporom, ne, in z neko specifično razredno strukturo na podeželju, ne, in samo omenil je bila teorija, razredna teorija Polakov, ne, kot nekega razrednega sovražnika, s katerim se ne bi kolektivizacija spopadla, malo zgrešena, ampak če hočemo recimo razumeti razredno strukturo v bistvu samih agrarnih skupnostih, recimo v Irih ali pa ne vem, pol že pred samo revolucijo, pa pol, mislim, kar si rekel, nekaj, pač pridemo spet nekak nazaj v to obdobje pred Stolipinom, mislim, ki je nekak najbolj začet, ali recimo, ne vem, ta Leninova teza, ne, ki je v bistvu že takrat v boju proti narodnikom nekako pač forsira oziroma pač prekaže, da obstaja v bistvu neka tendenca, pri kateri se oblikujejo nekaj čist, ne vem, bolj, mislim, sicer ne prav hitro, ampak nekaj gradualno se oblikujejo neke klasične kapitalistične strukture, po eni strani tendenca obstoja nekih agrarnih kapitalistov na eni strani, pa potem na drugi strani pač manj premožni kmete, ki so prisiljeni polo na neki instanci pač prodajati svoje delovno silo in tako dalje. Ali pa mogoče, če začnemo, ne vem, pri Čajanovu ali tako dalje, ki ponudi v bistvu neko drugačno teorijo diferenciacije na podeželju, ne, ki tudi pač govori o tem, da to ni šlo toliko za kapitalistična gospodarstva, ni šlo v bistvu pri teh kmečkih gospodinstvih za nek motiv delovanja na podlagi profita ali pa akumulacije, zaradi akumulacije, ampak bolj po nekem motivu reprodukcije samega tega kmetijstva. In zdaj, ali mogoče še kakšna opcija ali kaj bi, v bistvu, kje bi ti začel? Zdaj, kjer razlaga se ti zdi nekako najbolj ustrezno. Ja, recimo, ja, ok, da sem tako zastavil. Ne, vse v redu si zastavil to zadevo. Jaz obstaja, mislim, sploh nasplošno pač kot žanr problemski agrarni študij, ne, pač
ki se začenja v 60-ih letih veliko nagušnje zlasti v anglosaškem svetu, je ponovno je povezano z ponovnim odkritjem pač Šajanova, ko ponovno objavi njegovo delo Teorija pač kmečke farme. Ne. In pač njegovo, in ga primerjajo z Leninom, ne, pač kratno branje Lenina in Čajanova, ne, ki jih v bistvu so, na dobre način so ga takrat brali ta šola, recimo okrog revija Journal of Peasant Studies, pa potem nazadnje okrog tega Journal of Agrarian Change, ne, ne proba, mislim, ne toliko, ne, pač da bi probali brati kot dva antagonistična avtorja, ampak kot dve osebe, mislim, tako, ki na različnih koncev, različnih problemih, iz dveh različnih pač problemov recimo zagrabta isto vprašanje, recimo oba dva prijeta, recimo isto Lenin v svojem delu Razvoj kapitalizma v Rusiji, ne, prijeta do ugotovitve, ne, da v bistvu za ostale, v bistvu, ne, ostanki starodobnih institucij, ne, pomenijo neko omejitev za razvoj kapitalizma, ne. V bistvu pa istočasno pa dobro pojasni, zakaj v bistvu se kljub temu razkrajajo v bistvu tradicionalne oblike gospodarskega življenja skupnosti, ne. Zdaj, po drugi strani Čajanov, ne, pa na drugem koncu, ne, on pa pojasni, zakaj vendarle je kmečka farma. Zlaga, zakaj pač kmečko gospodinstvo tako rezistentno, skratka. V bistvu iste, na nek način isti fenomen registrira kot Lenin, samo iz onega iz drugega podarka, pač iz druge strane, skratka Čajanova je definitivno, mislim, sta komparativna sta, v bistvu jaz jih ne bi dodal, če bi dodal skoto res, ne vem, dobil prijat do nekih novih spoznanj, jaz ne bi hotel brati Čajanova kot pa Lenina kot alternative, ne, ampak pač komparativno, ker pač Čajanov ima en zelo pomemben moment, ne, on pač razlaga, ne, da pač kmečka družina zaradi samo eksploatacije v bistvu funkcionira drugače kot kapitalistično pač podjetje, ne. Načinost kmečke družine je, da ne najema praviloma, ne, v osnovi ne najema delovne sile, ne. V bistvu njen motiv ni profitni, ampak samo reprodukcija človeškega življenja in mogoče pač tistega luksuza kot na kulturni stopni neke pač omejene skupnosti. Skoraj bi, če kapitalistično podjetje na tak način ne more funkcionirati, bi pač crkrlo, ne, zato ker pač je odvisno od plačila meznega dela, ker člani kmečke družine pa niso plačani, ne. In je v tem v bistvu neka skrenost, zakaj mu uspeva. Mi bi lahko sporednost radili z ne vem, z prekarnimi odnosi današnjega časa, recimo, kako lahko mnogi ljudje, recimo, v kreativni industriji, v umetnosti, pa kje, pa nisem jaz tam prvi, ki to razlagam, no, na njih letih so kolegi, ne vem, od Krašovca do Kržana in Kosija, prišli do marsikdo drug, pa če postavljajo te probleme, ne, da pač ti sediš v bistvu na kapit, mislim, če si ti, recimo, imaš svojo družino za nek backup, če ne drugega z nepremičnino, da je v 70-ih, ne, boš lahko recimo uspeval na tem trgu, ne, nekako delal za tako nizko ceno, kot ti drugače, če bi hotel res funkcionirati kot kapitalist, recimo, ne bi mogel, recimo, tudi če imaš neko svojo malo računalniško firmico v eni sobici, enega stanovanja ali pa neke hiše 70-ih, ne. Si lahko to prvoščaš, recimo, kar si sicer ne bi, recimo, ne, če, mislim, vsekakor, no, mislim, če Janov, Lenin pač tebe je brat skupaj, ne, treba pozdraviti pa, da Lenin pač njegova teorija razredov, ne, pač ni zadostna, enostavno ni zadostna, ne, da bi lahko zaobjela pač realnost tistega časa, ne. Lenin, v bistvu zelo pronicljivo in tudi statistično pokaže, kako se kmetje diferencira, recimo on ima nekako, kmetje se recimo na tri razrede delijo, ne. Zdaj, iz tega so potem izpeljali modele, da se vsak od poglavitnih družnih razredov deli na tri dele, buržoazija na veliko, srednjo, malo buržoazijo in tako naprej. Ne. Iz tega so izhajali analogije, ki pa niso dobre. Ne, ne more pa pojasniti tega, kako je mogoče, ne, da vrhni sloj, recimo najbolj prosperitetni, recimo ne, tak, ki je bil res lahko kapitalističen, ki je lahko proizvedel v okviru svoje gospodarstvo več kot je porabil in jih je lahko fokusiral na trg in potem iz dohodki lahko reinvestiral v svoje gospodarstvo, kako da ta v bistvu ne dobi, če se bilo nastavi izrazem, ne razvije nobene oblike razredne zavesti, ki bi se recimo v tistem času rezultirala v neki politični organizaciji. Recimo avtori, kot so Teodor Šanin, to so zelo pomembni, poznate to. To je naslov knjige, je The Awkward Class, ki se ukvarja prav s tem problemom, kako izmuzljivo, kako težko je, ne, določati razrednost kmetov. Ne. Pa Moše Levi, no, oni preprosto pravijo v redu, ne, recimo, če so kulaki kot razred, ne, zakaj niso bili sposobni funkcionirati kot razred?
da mi ugotovimo, recimo, ne, da, recimo, da neka skupina, jer, mislim, okay, Lenin reče tako, razredi so velike skupine ljudi, ne, ki jih določa njihov odnos do produkcijskih sredstev, do kapitala in do tega. V redu, na tak način lahko določimo, te so veliki kmeti, so srednji, te so mali. Ne. Ampak, da v konkretni zgodovinski situaciji, pa mislim, to je v bistvu neka teoretska ugotovitev. Temu se kaže razredni potencial, v bistvu neka velika razrednost, da pa je popolnoma realizirana, pa morajo postati neke politične organizacije, da ljudje v okviru teh svojih interesov, ki izhajajo z njihove objektivne materialne situacije, da v okviru njih delujejo, če pa ne deluje, moramo ugotoviti, zakaj ne delujejo, recimo. No? In dejstvo je, da kulaki, mislim, da v tem obdobju pač niso sposobni razviti nobene politične organizacije, recimo, da bi v polni meri funkcionirali kot razred. To zapišeta Moše Levi pa pač te odršanje. Enostavno pač problem sovjetske oblasti takrat je, da se gre razredni boj, razredna vojna, recimo, ne, proti razredu, v bistvu, ki ni sposoben funkcionirati kot razred, dejansko. In v praksi, recimo, ne, to je pa ta Lin Viola, Culture of Peasant Resistance under Stalin, ugotavlja, da so se pač kmečke skupnosti, ne, mislim, razvijajo veliko notranjo kohezivnost, recimo, ne, da pač odpor proti kolektivizaciji, da jih poveže, v bistvu, ne, da ljudje pač kmeti nekako pozabijo na svoje razlike ekonomske, ki nimi obstajajo in se združijo proti sovjetske oblasti, ne. Kako še nikoli ukrepi sovjetske oblasti so bili v tem času, ne, niso bili vsi negativni, mislim, treba reči, ne, kolektivizacija ni narejena zato, kot so mislili mnogi v hladni vojni, so preseženi antikomunisti, da je pač samo terorizirani kmetov, da bi pač priznavali sovjetsko oblast, recimo, ne. Ne gre za to, recimo, no. Ampak, kakorkoli že, no, mislim, politika sovjetske oblasti v tem času je imela na napačen učinek, drugačen učinek, kot so si ga, pač, kot so si ga želeli, da bi mislim, pač v veliki meri pač je odvisna tudi od, od slabe, od, mislim, od neustrezne teorije. Ne, ne, ful časa še. Polje, mislim, razpad je bil splet političnih okoliščin, ali pač to šlo za neko ekonomsko neodvržno? Ne, definitivno je prišlo, ne mislim. No, tudi do velikih ekonomskih problemov, mislim, tudi pač inflacije in pač in, vsega neživljenjski standard so takrat v Sovjetski zvezi pač precej poslabšeni. Recimo, eno dejavniko je tudi ta, pa ni glavno, nočem reči, ne pač Sovjetska zveza je takrat začela vojna v Afganistanu. Mislim, niti časa, da se jo niti dotakne, ki je zgodba veliko bolj zapletena, recimo, kot se nam običajno mogoče zdi, ampak takrat recimo neha Sovjetska zveza, mislim, dobi nek embargo na prodajo žita iz EDA. Ker v dobi detanta, ne, pač to je film, mislim, lahko ga predstavljamo kot pač Jamesu Bondu, recimo, ne, je pa v bistvu se detanta zlagamo tudi tako, da je Sovjetska zveza po zelo ugodnih cenah, ne, od ZDA odkupovala v bistvu žito, ne. In takrat v 80-ih v bistvu ni mogla več, v bistvu, ne. Po drugi strani pa tudi 80-ta niso 70-ta glede cene energentov, ne, so njihove devizne rezerve zelo splahnele. In jasno, ne, te zunani pač dejavniki, ne, so v bistvu še bolj spodbudili da so začela proti sloja, ki so bila permanentna, samo temu sistemu kot takemu, ne, začela delovati pač na način, ne, da je padel pač družbeni standard pač močno. Ne. Kljub temu pa, če primerjamo krizo v času državljanske vojne, kolektivizacije, mislim, so bila pač, ne vem, 80 leta bogovsko primerjali s tistim. Ampak kljub temu, ne, pač sovjetska družba, kot opazi Kornaj oziroma Lebovic, ne, velikokrat pač problem te realsocialistične družbe je, ne, da pač ni imela toliko težavne za razvojništvo, skratka, doseči nemogoče v bistvu, ne, poletno ne bo, ne, ampak imela težave z razreševanjem protislovi, ne, zelo kompleksno, visoko razvite družbe, na zelo visokem kulturnem nivoju, kakšna Sovjetska zveza bila, kar je definitivno pač veliki dosežek oktobrske revolucije, ne,
moramo priznati tudi najmračnejšega obdobja, ne, zaradi katerega smo še danes kot govorimo o stalinizmu. Ne. Definitivno, mislim, so bili pač ekonomski razlogi, ne. Vse reforme pač propadajo, no, mislim, Gorbačova se ne posrečijo, ne, pa upravljeno. Kaj je tranzicija pa? Tranzicija se zgodi prije do privatizacije, ne, ki je na podoben način kot pri nas z certifikati. Ne. Vsakdo dobi takrat včasih, to je bilo v času hiperinflacije 92 v Sovjetski zvezi, ko vsako od deteta, od mehnega otroka do starca dobi voucher v vrednosti 20 ali 40 dolarjev. Ne. A to smo mi od njih kopirali? Ne, ne bi si drzno reč, no. Ne. Ne verjamem, no, ne, ne verjamem, no. Ampak v glavnem, no, pač v nekaj letih je dejstvo, ne, da pač lastnina teh podjetij, pač, mislim, tudi v prvi fazi privatizacije se zgodi, da obstaja zelo velika oblika notranjega lastništva podjetij, ne. Tako da ima management, da je velik delež lastništev, ne, in zaposleni delavci. Samo v nekaj letih, že takoj druge, do leta 67, do leta 98, ne, pač delavci, ne, kot posamezniki pač izgubijo v bistvu lastništvo, ne, pač postajajo samo še pač individualni lastniki, ne. In tudi to, čemu se pri nas vulgarno reče tajkuni, ne, pač zgodba prve polovice pač 90-ih let, ne, umetnega ustvarjanja komercialnih bank, ne, ki državi posvojajo državni denar dobesedno, no, in se ustvari pač skupina pač oligarhov, ki v bistvu zavlada v bistvu najpomembnejši v bistvu v vejam in palju gospodarskimi panagami, v bistvu nominalno, kako je imen, recimo, vse tako, zgodovina slovenske tranzicije, ne vem, zadnjih 25 let se tam zgosti v krajšnji čas. Pa zdaj je veliko bolj zamotana, no, mislim, zelo enostavno način na razlaga. Zato ni imam nekega velikega znanja. Sem še nekaj sigurno teh zelo restriktivnih delovskih zakonodajah, ne, se ne vem, že 32 je v bistvu najprej uveden, potem so bile pa še nekak malo intenzivirane in ta tistega 40. leta, da najboljša pa če za, ne, za 20 minut, za 6 mesečna pogojna kazen, pa če si dal odpoved, da ne vem, 2-4 mesečna zaporna kazen, pa tako, ampak, mislim, tudi v bistvu so bile uvedene recimo sankcije za same menedžerje, če niso recimo uveljavljali teh kazni, pa če niso pravilno sankcionirali delavcev recimo, ampak mislim, po ene študije tam govorijo o tem, da se niso v bistvu da se ta zakonodaja v bistvu ni implementirala v bistvu čisto v neki polni meri, zato, ker so v bistvu potrebovali delovno silo. Rabili so delovno silo, evo, mislim, ja. Delovna sila v bistvu ima v tem planskem sistemu pač veliko moč, ne, pač tovarna, recimo, odločeno podjetje, delovna enota, da bi po planu mora vrstniči toliko in toliko in toliko, da zga odputa. To lahko doseže samo z določenim inputom, recimo, delovne sile. Zdaj, če ima, mislim, obstajala so dokazano pač tekmovanja med tovarnami, med podjetjih so tekmovali za isto delo, za isti bazen delovne sile. Ne vem, se splača, ne vem, terorizirati, ne vem, direktorjo, mislim, veš, in tudi partijskim in represivnim organizacijam, ki so v bistvu, tudi katerih so karijere odvisne, ne, tudi od napredovanja te delovne organizacije, realno, mislim, toliko represirati delovce. V bistvu, v tem ni v bistvu neke racionalnosti. Res pa je, ne, da so se malo pripogajale stvari, ki pa sploh v bistvu jim težko najdemo neko pravo pač racionalnost. Zdaj, kaj pa reči, mislim, ali so bile ta zakonodaja potem skencena, zato ker recimo, pozno, zelo pa, če vedemo Lebovica, recimo, ne, tam, Contradictions of Real Socialism tam res opisuje v bistvu, da je bilo skoraj nemogoče v bistvu delovca odpustiti tam v 50-ih ali pa 60-ih. Nikoli ga ne bo mogoče, mislim, da to... Mislim, da tudi pač, če je prišlo do absentizma pa do nekih fulletih prekrškov, si mogoče čez neke res zamotane birokratske postopke, skozi neke involitve, sve to delovce pa poci se lahko pretožil na sodišče in ne, v 60% to sodišče v bistvu odločilo, da ima delovc prav, da ga ne smejo odpustiti in tako dalje. Ampak, a tista zakonodaja je bila pa še zmer, recimo, uveljavljena v 60-ih? Ne, v 60-ih ne, represivna zakonodaja. Mislim, da se je že leto v resnici 53, kaj mislim. Ne, me prijeti za besedo, no, k
ker večina te zelo represivne zakonodaje zdržala pol do Stalinove smrti. No. Tako da, mislim, da takrat, no, vprašanje mislim javno, koliko so v praksi to izvajali. No.